kot rečeno, moja naloga danes je ponuditi neko zelo osnovno skico argumentacije, ali je kapital lahko filozofski pojem oziroma zakaj je filozofski pojem kapital postoja. Najprej, kaj mislim s tem, ko rečem filozofski pojem? Tu nočem reči, da obstaja nek poseben red zelo zvišenih dostojanstvenih in večnih pojmov, ki vzpostavljajo področje privilegija filozofije. Namesto tega, da v prvi vrsti govorimo o nekem drugačnem odnosu do pojmov. Gre za neko idejo, kako je ravnati s pojmi. Ko rečem filozofski pojem, je to postavljeno proti empiričnim pojmom. Proti temu, da hočemo pojme razumeti na način, da se na nekaj nanaša, na neko stvar. Torej, to postavljeno proti spontani predstavi, da imajo pojmi pomen, ker imajo referenta. Na drugi strani, pod filozofskim razumevanjem pojma, je na nek mišljenjski princip, ki ga morda v sodobni konstelaciji mišljenja najbolj direktno povezujemo s strukturalizmom, ampak dejansko mislim, da zadeva kar mišljenje kot tako. Namreč princip, da privedemo razumevanje pojma do absolutne diferencialnosti. Torej, da pojem razumemo zgolj iz njegovega odnosa z drugimi pojmi, da izpraznimo skozi vidost vsebine referencialnosti in da vidimo pojme zgolj v njihovi logični funkciji. Torej, da pojme zapopadamo ponovno. Zdaj jasno, tega se ne da enako dobro narediti za vsak pojem. Pojem mora biti zares elementaren, abstrakten, prazen, in šlo je bo zato, da pokažem, da je pojem kapitala tak, da je po spodravni abstraktnosti zelo blizu tako splošnim očitno filozofskim pojmom, ko sem subjekt ali objekt. In kaj se lahko iz tega obetamo? Na kratko rečeno, mislim, da se lahko na podlagi tega potem z večjo ostrino zavemo deli, ki vzpostavljajo sodobno polje, ki vzpostavljajo politično polje po modernosti. Skratka, moja naloga bo zelo kratko prikazati, kako je možno pojem kapitala odrediti kontekst filozofske pojmovnosti. Seveda bom govoril o Marksovem pojmu kapitala in nobenega drugega pojma kapitala, na tem se ni nobene možnosti drugega pojma kapitala in iz tega mojega prikaza, no, upam, postalo jasno, zakaj to mislim. To, da je Marks blizu filozofiji, seveda je nobena nova zadeva. Vemo, da je nemška klasična filozofija poslavni Engelsovi analizi predstavlja enega od treh virov marksizma. Ok, tukaj se potem odpre kontroverzno polje vprašanje o razvoju Marksove misli, vprašanje o rezih in prelomih v njegovem mislim, ampak to polje bom zaobšel. Mogo bom ga obral za Pascal, tudi pozni Marks, ki naj ne bi bil več filozofski. V resnici filozofski vidiščine ni mogel zares ne biti, ker filozofija je v nek način, ker je to kar strah težko pobegniti. Ja, mislim, vse pa hočem reči, da bo to umeščeni Marks, ki bom predstavil bolj stvar enih logičnih odnosov med teorijami, kot pa njegove intelektualne biografije. Tako da gre šlo za nek zelo osnovno 20-minutni kurs o filozofiji in Marksu, Marksu in pojmu kapitala, tako da, mislim, se opravičujem, če ste oziroma gibla se nekje med težko razumljivostjo in samo umevnostjo, oziroma to sem tudi že govoril, ko oziroma že pisal o tem, tako da če ste že kdaj slišali, se opravičujem. Ok, najprej filozofija. Zdaj podam osnovno skico filozofske situacije, ki menim opredeljuje Marksovo delo. Tukaj ni nikoli več ponavljati, kako ključen je bil prelom, ki ga je moderna filozofija doživela s Kantom in širše z nemčjo klasično filozofijo. In ta prelom se zgošča okoli mišljenja subjekta, subjektivnosti in jaza. Če močno poenostavimo, filozofija od 19. stoletja je še vedno bistveno predvajala schema razumevanja subjekta, ki jo je postavil Descartes. In mislim, da je to schema, ki je še vedno operativna oziroma dominantna v našem vsakdanjem mišljenju. Namreč schema mislim, torej s subjekt kot res kogitanos, subjekt kot posleča stvar, neka posebna sorta duhovne substance, ki od materialne substance do materialnih moči reči, bistveno različuje njena zmožnost mišljenja. Ok, in tanto kritični res pa pomeni ravno razvezavanje subjekta kakršne koli forme substancialnosti. Od Kanta naprej mišljenje ne implicira več mislejše reči za sabo, še več mišljenje je nekaj, kar je namreč zločno izreda reči. Torej, celoten projekt nemške klasične filozofije se vrti okoli spoznanja, da je za adekvatno mišljenje mišljenja nujno opustiti model rečevnosti. Zdaj, če poslušamo biti obenem precizni in kratki, neoznačaj mišljenja subjektivnosti lahko razširimo v dve osnovne hipotezi, če tudi so v resnici dve plati istega. Gre za tomatikor bistveno aktivno subjekta, subjekta za bistveno nekaj aktivnega in
in to, da so objekte zdaj nekaj upravna funkcija sinteze oziroma nekaj totalizacije. Da razložim, prvič, aktivnost objekta. Subjekt je vse daj naprej nekaj bistveno dejavnega. In to je treba razumeti na radikalnejši način, kot nam morda pride najprej na misel. Ne gre samo za to, da je zdaj, da je subjekt tista aktivna stvar, tisto, kar deluje, objekt pa tisto, kar je pasivno. Namreč, seveda ne, aktivnost je že v tem kartezijanskem kontekstu pomembna lastnost subjekta, ampak, kot rečeno, kartezijanski subjekt je še vedno prvi vrste stvar. Neka stvar, za katero velja, da tu in tam, kaj naredim. Ampak zdaj, od Kanta naprej pa subjekt, ker ni več trdna substanca in je v nekem smislu popolnoma nevrčljiv od svojega delovanja. Njegova bit je aktivnost. In od naprej se potem zarisuje možnost, da postane delo filozofsko relevantna kategorija, kar bo pomembno naprej za razmisliti o Marksu. In še več to pomeni tudi, da se zdaj te subjekta v nekem smislu sploh ni več možno misliti brez odnosa z objektom, brez neke dejavnosti, samo ponavljanje. Odslej je subjekt, bistveno dejavni subjekt, ali lahko rečemo svoj delovni subjekt. To je recimo funkcija tiste SEO, subjekt, objekt, scheme zgodaj in tudi tudi nekaj. Ok, drugič, subjektova funkcija sinteze. Z neko klasično filozofijo je subjekt na nek nov način postavljen na sproti svetu. In sicer na način, da ga vzpostavlja. Zdaj, tukaj se moramo zadržati, da bi se to poskušali preveč nazorno predstavljati. Ne? Ampak je na misel nekakšen to, kako to pomeni, da vsak dan živi v nekem solipsističnem mehuličku. Zdaj, moramo se zaustaviti in pri nekem bolj skromnem, bolj pomolno čistem razumevanju tega vzpostavljanja sveta. Osnovno je zato, da zdaj z neko klasično filozofijo ni več mogoče misliti sveta, ločenega od neke točke poenotenja. Ta točka poenotenja je ravno subjekt. Torej, ta centralnost, vse prisotnost pojma jazna, pojma subjektivnosti, nemče klasične filozofije, torej ni posledica neke romantične egomanije, ampak je to treba razumeti na način, da zdaj totalnost ni mogoče misliti zgolj po modelu objektivnosti, zgolj po modelu predmetnosti. Mišljenje totalnosti nujno zahteva neko prazno točko poenotujoče negativnosti. To je funkcija subjekta. In zdaj, če nas bo, če zdaj preskočimo še specifično do Hegla, vsi veliki pojmi Heglove filozofije, kot so pojem ideje, vse bojo to strukturo dinamične sinteze, nekaj poenotenja, posredovanja med enostjo in množstvom, oziroma nekaj smislu niti ne vse bojo te strukture, ker so ta struktura. Ok, to je filozofskem kontekstu, vse pa tako tako. Kako bo ta peti Marksa je pojem kapitala? Kot rečeno, obstaja neko razširjeno površinsko dojemanje Marksa, po katerem je bil zgodni Marks filozofski. Pozni Marks je naposled opustil to nezanesljivo polje in se začel ukvarjati s bolj trdnimi rečmi iz politične ekonomije. To je sicer res nedavne teologijske jezike, kakor Marks uporablja. Ampak, če se skličemo nazaj na svoje začetne razmisleke o filozofskih pojmih, je v resnici šele pozni Marks tisti, ki je toliko bolj postavil zvest filozofski metodi. Torej, metodi, po katerem je o kateri je treba misliti, kar se da brez kot postavlja. Torej misliti v začetka in misliti vse. Metodi, ki se zanaša na strogo prvovno izpeljavo vse napovedano. Tako v kapitalu, Marks začne analizo kapitalizma z analizo pojma blaga. In že iz sloga, v katerem je knjiga kapitala napisana, posebej to opazimo v tistih začetnih izvajanjih v prvem poglavju, bi moralo biti očitno, da kapitala ne gre samo za nek zunanji opis dogajanja v gospodarstvu. Oči pade ravno ta ponovna strogost izpeljave. Predpostavke knjige so minimalne. To je se mogoče ena točka, ki bi lahko odprla eno širšo epistemološko razpravo, kakšen točni odnos teorije in empirije v poznem Marksu, ampak mislim, da se lahko, vsaj se nam jaz sem postavil neko minimalno stanišče, da je kapital, ampak so kapital produktivno vrati kot delo, katerega razvoja v celoti prvoro. S tem mislim, s tem, kar je, da tisto, kar je kapitalo dan na začetku, potem je vstopil skupaj zgodbo v izpeljavu nič novega, nič zunanjega. Vse, kar se zgodi na podlagi potrajene zadostnosti tega začetka. Ali, kaj to pomeni konkretno,
delo, mislim, kapital se začne sporno vlagati in z njim imamo družbeno strukturo, ki jo ta pojem oficira. Skratka, to, da imamo neke avtonome producente, ki neodvisno odločno od drugega proizvajajo in konzumirajo produkte in med seboj stopajo in med seboj sostavljajo stik na način tržne trgovne menjave. No in trdi, da že v tej enostavni strukturi, ta enostavna struktura že sama od sebe implicira oziroma s časoma zahteva razvitje pojma kapitala. Kako se to zgodi? Okay, tisti, ki ste brali kapital, oziroma vse začetke kapitala, veste, da Marx v vse strani nameni nekaj zapletenje s prijavljanjem česa, če mora prav vrednostna forma. Zakaj ga tisti zapletenje kot bomo? Gre za to, da se Marxu zdi potrebno najprej sploh pokazati, odkot izvirajo ekonomske kategorije, kot so vrednostni denar. Skratka, spele iz te osnovne strukture, s katero, osnovne socialne strukture, blagovne menjave, s katero začne kapital. Kot rečeno, naša ideja tukaj pa je, da bomo Marxovo izpeljavo dali še, Marxovo izpeljavo dali še nekaj bolj abstraktne vidike, da bomo pušali po filozofsko prvornost. Kar pomeni preprosto to, če Marx začne kapital za, ne znam, da govori o posameznih producentih in njihovih produktih, lahko to nekako posprošimo in rečemo, da mislim, da v tem dejansko govorijo samo o tem praktičnem odnosu subjekt-objekt, ki vzpostavlja takratno filozofski kontekst. Kapital, mislim, s tem ostane jasno, da lahko kapital beremo ne kot opis nekega zgodovinskega sistema, ampak kot neko čisto teorijo socialne interakcije tega modernega subjekta. Skratka, pomembno se mi zdi, da poskušamo to zadevo zapopasti na najabstraktnejši ravni, kar se šele s tem zavemo, kaj je dejansko področje veljavnosti, področje nujnosti Marxove teorije. To je drugo namen, kako se to približno razbere, ta spodna schema. Skratka, tele S1, O1, to naj bi bilo več. Tržni subjekti, ne, skratka, posamezni producenti in njihovi produkti. Zdaj, da, ja, tu, mislim, ko Marx govori o tem, govori dejansko, smo pač o subjektu, mislim, o subjektih in objektih. Zdaj, na tega ravno to razumemo, no je. Ok, kaj je zdaj prvi rezultat tega ponovnega razvoja kapitala? Prva pomembnejša točka, do katero uspemo, na koncu razdelka v vrednostni formi, je denar. Zdaj, če upoštevamo to schemo filozofske pojmovnosti, kaj je denar. V pojma denar je pride Marx na način, da pokaže, da univerzalna izmenljivost vseh posebnih produktov, vseh predmetov posebnega dela, posebnih blag, zahteva obstoj enega blaga, ki je blago kot tako, obče blago, blago brez posebnosti. In nek čisti objekt, katerega edina funkcija je, da nosi menjalno vrednost ali filozofsko drugo, da lahko temu rečemo, da nosi univerzalnost, nosi občost. To je pač denar v tej schemi. Skratka, objekt kot tak, ki se vzpostavi pod pogoj izmenljivosti vseh posameznih produktov dela. Najprej, in tukaj imamo tako eno pomembno konsekvenco, ki se veže na vlogo, ki Marx pripiše pojmu abstraktno delo. Ko Marx reče, da je vir vrednosti abstraktno delo, v bistvu prav tole. V tržni ekonomiji, ko se zgodi poenotenje vseh delov na skupni imenovalec, na enotnost vrednosti, šele potem obstaja nekaj takega, kot je delo kot tako. Oziroma, šele potem obstaja nekaj takega, kot je univerzalni subjekt dela. Šele ko obstaja obče objekt, denar, retroaktivno potem vstopi v obstoj nekaj takega, kot je obči subjekt dela. Skratka, Marx vam lahko, lahko beremo kot neko materialistično, mislim, materialistično izpeljavo pogojo, da če se takega, kot je univerzalni subjekt dela. Ok, kaj zdaj spomnimo kapital? Ta naslednji ponovni premik od denarja kapitalu je v delu kapitala samo nekoliko bolj zakrit, ker pa je, da se mora Marx na Engelsovo stranje povedati nekaj bolj ekstravagantnim manevrom izpeljevanja, ki pa so zato bolj vidni v pripravljanju delu Grundrissen. Je pa ta izpeljava zelo zanimiva in če je Marx, kaj se vsi pripozna Marx, kaj se vsi to Hegelovskega, je to to. Kako poteka? Zdaj, na kratko, Marx, Grundrisse, reče recimo nekaj tazga.
Nesmrtnost, ki jo je denar hotel doseči na način, da se je negativno postavil nasproti cirkulaciji, doseže kapital s tem, ko se spusti v cirkulacijo. Skratka, zakaj gre? Marx pravi, da je denar kot samo samostojič obči predmet, sam zase nekaj nestabilnega, nekaj protislovnega. Namreč, ok, rekli smo, da je denar obči predmet, predmet občasti, ampak to je v resnici in v nekaj smislu nek ontološki prekršek iz vidika filozofske prednovnosti, ker ne, normalno, mislim, običajno so, običajno se v tej, schemi subjekt, objekt, je občasti ravno stvar subjektivne pati, subjekt je tisto obče, nedoločeno, negativno, v tem, ko je objekt tisto določeno, posebno, pozitivno. Skratka, denar kot obči medij mora, lahko rečemo, da se mora nujno zapomniti nazaj v ekonomijo. Občo se ohranja samo v nenehnem prehajanju konkretno z denar, ki teži k temu, da povratno preširi ekonomijo, ki jo vzpostavlja. Torej, da se preko spusta nazaj v konkretne produkte nanaša na obče človeško delo in preko tega spet samo nazaj. In ta trenutek je nazadnje kapital, oziroma njegova skončna težnja samo vlaganja. In to naj bi bilo, tako vsaj Marx mislil v času, vendar se že dovolj za zamišljenje pojma kapitala. Ok, mislim, tukaj bi se zelo postavljeno vprašanje, v katerih se zdaj moramo spuščati. Ali je to zdaj res dovolj, kje, se te, scheme skriva sam kapitalist kot volja kapitala, kje je struktura konkurence. Ok, to mogoče prihajamo za diskusijo. Mislim pa, da lahko že na dosti zdravo razumski ravni to razumemo to Marxovo pojavljanje. Če obstaja neki kriterij abstraktne soizmerljivosti posameznih produktov, kot je denar, obstaja nujnost, da ne bo preostal samo sredstvo posredovanja nad njimi, ampak se bo tudi, ampak bo postal tudi dejanski smoter poganja reprodukcije. To je tudi ta premik, zakaj se trg nujno postane kapitalizem. Če se to povežemo z zgornjimi razmisliti o pojmu subjekta, lahko bi rekel, da tista dvojna funkcija subjekta, ki smo jo predstavili zgore, v kapitalizmu razporejena v različne mestne. Subjekt delave, aktivni subjekt delavec, je podvržen kapitalu, na mesto kapitala pa je ta funkcija sinteze, funkcija totalizacije ekonomije. Skratka, celota gospodarstva je tako organizirana na delcu netransparentni način, ne zdi se, da smo kapital stvari nasproti kot nek tuj subjekt. Torej, Marx tako kapital stavno znači za avtomatičen subjekt, kar je oksimoron. Ker če razmislimo avtomatičnost, pomeni ravno neko neprekinjeno zgladkost procesa, ne, brez vsakih ontoloških zadreg, kar bi se pomeni ravno avtomatično nekaj, kar je brez subjekta. Ker bi se kaj subjekt drugega kot neka ontološka zadrega. Kapital je subjekt, ker je kapital je subjekt, ker je ta samonaražalna točka totalizacije ekonomije, je pa avtomatičen, ker je to samonaražalno slepo, da vidi drugega kot samo sebe. Ok, in zaključam, kaj smo torej prišli sem. Zdaj, moj namen je vsem postavil zelo osnovno schemo, v kateri se jasneje vidi ta političen problem, ki opredeljuje modernost. V bistvu problem levičarskega projekta in doseganja kapitalizma nasploh. Jaz sem hočel dopolniti pred upozorilo, pred plati zaupanja v formule odprave kapitala, recimo. Namreč tisto, kako izvorno vzpostavlja kapital, ni nek zunanji vesilni preseg, neka prisvojitev ali monopolizacija moči, ki bi jo bilo zelo enostavno odpraviti. To dejansko nasilje je verjetno prisotno v empiričnem teku zgodovine, ampak dejansko je pa logična možnost kapitala nekaj, kar je bolj trdovatno prisotno in se skriva že v tem, se izhaja že v tega, če, prisotno že v tem, da imamo opravka z avtonomnimi producenti, ki se morajo potem predvazovati prek nekega abstraktnega medija, denarja. In tako tudi način, kako se izogem temu, da zaidemo v to neskončno dinamiko kapitala, ni seveda do skrivnostnega. Mislim, zdi se, da je dejansko Marx ponudil že edino logično možnost, kako se temu izogem. Vse Marxova logična formula za postkapitalistično družbo je nekako tako, da se mora družbeno delo organizirati brez te medijacije predmetov. Da se torej, da je delo vsakega posameznika neposredno družbeno. Da se torej družbo vzpostavi kot enoten, ne več slep in avtomatičen, ampak samo transparenten, samo zagovarjajoče kolektivni subjekt. Skratka, to si lahko predstavljate, da bi pač vse, da bi ta subjekt dejansko brez tega kroga vzpostavil celotno gospodarstvo. Skratka, ok, to pomeni, da se družbo mora v celoti organizirati kot političen subjekt, nek enoten mi.
konkretna podoba tega je pač nekakšno popolno demokratično plansko gospodarstvo, kar pa je seveda projekt, kar je seveda projekt, ki je skupno nekaj ravno modu levico in ni razloga, sem zdaj se temu odpovemo, vemo pa, da so se pač in teoretsko in zgodovinsko izkazali, da če moment tega projekta. Tako da če strnem, to so tukaj zdaj prikazane koordinate, politične, mislim, politične koordinate problematike kapitalizma in potencijalne alternative. Bodi si enoten, kolektivno demokratičen političen subjekt, z, mislim, ki pa se je do zdaj tudi izkazal, kot nek milo rečeno, težko da se bil ideal, ali pa pač neka forma prepuščanja ekonomskih odločitev avtonomiji posameznikov, s tem, da ta, mislim, ta avtonomija to vedno že se zdi, da zahteva, mislim, problem v tem, kakšno bo posredovanje pod njimi, ali pomembno pa avtonomija vedno tega, da je potreben nek zunanji obči mehanizem posredovanja, ki v bistvu ne more biti pisan drugačen od denarja, in potem že vedno vsebuje tveganje, da se to sprevrže v dominacijo teh slepih ciklov samovalizacije kapitala. Hvala. Glasim, ko sem povedal. Ok, zdaj, kot je Jan že rekel na začetku, jaz mislim, da tako ljudje v marksizmu, kot tudi v radikalni družbeni teoriji, vrna splošno, vsem nam je jasno, da je kapital družbeni odnos, neka na primer stvar. Zdaj, nekateri marksisti bi rekel, da je kapital pravzaprav nekakšen subjekt, ampak potem mogoče samo par besed na koncu. Zdaj, če se jaz spomnim svojih prvih soočil z Marksom, pa marksizmom, se mi zdi, da sem vedel to, torej, da je kapital družbeni odnos, ne pa naprimer mrtva stvar, še celo preden sem zares začel brati kapital, torej Marksov kot stvar knjigo. Težava s tem je bila pa, vsaj v mojem primeru, mislim, vsaj na začetku ni niti podrazno sanjal, kaj točno, pa celo kaj približno to pomeni, torej, kaj pomeni, da je kapital družbeni odnos. Zdaj, jasno sem vedel, da je kapital pravzaprav dvojni družbeni odnos. Torej, da je odnos med na eni strani kapitalistom in delavcem in na drugi strani odnos med kapitalisti sami. Torej, jasno je bilo, da kapital najprej pomeni izkoriščevalski odnos med delavcem in kapitalistom. Kapital je izkoriščevalski odnos črpanja presežnega produkta, presežnega dela iz delavca. In jasno mi je bilo tudi, da na drugi strani kapital pomeni tržni konkurenčni odnos med kapitalisti, ki med seboj tekmujejo na trgu, maksimirajo profit, da ne bi bankrotirali, uvajajo tehnološke inovacije in podobno. To sem vedel, pa ni bilo pa jasno, kakšen metodološki status ima da ta dva odnosa, ali pa če hočete ta dvojni odnos. No in o tem bi rad razpravil danes. Torej, govoril bi rad o metodološkem statusu kapitala kot odnosa v različnih socioloških teorijah, ki se vsaj nominalno strinjajo, da je kapital res odnos, ne pa naprimer stvar. Hkrati in povezano bi pa rad govoril oziroma nakazil tudi nekih teoretskih in političnih implikacij, ki jih ima takšno oziroma različna pojmovanja kapitala kot dvojnega odnosa in predvsem tistega, za katerega jaz mislim, da je največ, oziroma za katerim je največ smiselnost. Zdaj, v sociologiji bolj nasplošno, torej ne samo oziroma na to težavo kapitala kot odnos, ampak bolj splošno obstajata dve metodološke težave, ki nas bosta tukaj zanimali. Prva metodološka težava, ali pa recimo dilema, je, a družbeni odnos, oziroma družbene strukture, nemo glede družbeni odnos in družbene strukture, to sta zame isti reči, ta dva izraza bom izmenujoče uporabil. Prvo vprašanje je, a družbeni odnosi sploh obstajajo? Torej, a so družbeni odnosi zgolj prikladen miselni opis vsote delovanja posameznih človeških akterjev, kot bi trdili, na primer, metodološki individualisti, kakršni so neoklasični ekonomisti in, na primer, v sociologiji teoretiki igr, ali pa so mogoče odnosi kaj več kot zgolj takšna prikladna ideja, ki se nanaša na množico človeškega delovanja. Druga metodološka težava je pa, če se strinjamo, da so družbeni odnosi nekaj več kot zgolj vsota posameznega delovanja ljudje, kaj točno so družbeni odnosi? Torej, a so nekaj ločnega od ljudi? Kakšna je interakcija med temi odnosi oziroma strukturami in ljudmi? Kaj pomeni, če rečemo, da so ljudje vpeti v družbene strukture, v družbene odnose, kot velikokrat naredimo? V sociologiji je bil obseg družbenih odnosov oziroma struktur kot nečesa več, kakor zgolj skupka posameznih dejanj, posameznih ljudi,
običajno zelo naklonjen metodološki holizem. Kaj je metodološki holizem? Metodološki holizem je nasproti metodološkega individualizma. Individualisti trdijo, da zares obstajajo samo posamezni ljudje, naprimer kapitalisti in delavci, in da so strukture samo bolj ali manj prikladna miselna abstrakcija od delovanja teh ljudi, ki je v najboljšem primeru odveč, v najslabšem pa svojo overa, torej je težavna za analizo. Individualisti trdijo, da če v družbenem svetu vemo dovolj, lahko strukture oziroma odnose kot analitično kategorijo zreduciramo na posamezne človeške akterje in njihovo delovanje. To trdijo individualisti. Holisti trdijo pa jasno ravno nasprotno. Po holistih družbene strukture oziroma družbeni odnosi vsekakor obstajajo, niso zgolj miselna abstrakcija, in to celo obstajajo na takšen način, da povsem določajo delovanje posameznih človeških akterjev. Na primer, kapital je odnos, kapital je struktura, kapital določa delovanje posameznih kapitalistov in delavcev, ki laufajo okolje. Torej, kapital je subjekt, ne kapitalisti in delavci. Emil Durkheim, slavni holistični sociolog, je v svojem prav tako slavnem delu pravila sociološke metode, na primer trdil, da družbenih dejstev, po njegovem kolektivnih predstav, ki jih imajo ljudje, ne povzročajo določena stanja zavesti posameznikov, ampak jih povzročajo spet druga družbena dejstva, spet druge kolektivne predstave. Skratka, po holizmu je povezava med družbenim odnosom in posameznikom enosmerna. Povezava gre od strukture oziroma odnose k posamezniku, ne obratno. Če torej individualisti reducirajo strukture na posameznike, bi lahko rekli, da holisti reducirajo posameznike na strukture. Posamezniki so v slavnih Althusserjevih besedah, ki si jih je sposodil od Marksa, nosilci struktur, so trega, so nekaj, kar strukture popolnoma določajo. Strukture so nekaj popolnoma ločenega od posameznikov in strukture so tiste, ki pravzaprav določajo, kako se bojo posamezniki vedel. Posamezniki se ne morejo odločiti, kako se bojo vedel. No zdaj, v 70-ih in 80-ih letih, v prejšnjem stoletju, je cela množica sociologov zelo močno kritizirala tako metodološki holizem kot metodološki individualizem in obadva sta po večini zamrla. Vsaj, če damo na stran poststrukturalizem, kjer holizem še vedno vlada, ali pa če damo na stran neoklasično ekonomijo, teorijo igr, kjer metodološki individualizem še vedno vlada. Ampak na siceršnjem pogorišču individualizma in holizma sta pa vznikali dve metodologiji. Sociologija prakse na eni strani in pa socialni realizem na drugi strani. Obe te dve metodologiji, tako sociologija prakse kot socialni realizem, sta priznavali obstoje družbenih struktur, družbenih odnosov, ampak niste se pa strinjali, kaj točno so ti odnosi oziroma te strukture. Pravzaprav ste se strinjali samo glede tega, da je individualistično pa holistično obravnavanje struktur popolnoma neustrezno. Sociologi prakse, kdo se sociologi prakse? Družbeni konstrukcionisti, strukturacijski teoretiki, torej Giddens, Bauman, Beck in podobni, oni so predlagali, da so strukture oziroma odnosi pravzaprav skupki družbenih pravil, ki urejajo delovanje posameznikov, ne da bi ga povsem določali. Zakaj ga ne moremo povsem določati? Zato, ker so ljudje refleksivna bitja in se lahko vedno ravnajo drugače, kot od njih zahtevajo družbena pravila. Aleksander Wendt, zelo slaven konstrukcionist iz polja mednarodnih odnosov, je na primer rekel, da so produkcijski odnosi, pa tudi druge družbene strukture oziroma družbeni odnosi, da so produkcijski odnosi pravzaprav povsem idejni pojavi, torej da so skupki pravil. Podobno tudi Anthony Giddens, verjetno eden najbolj slavnih sociologov v zadnji četrtini prejšnjega stoletja, pravi, da so družbene strukture oziroma družbeni odnosi pravzaprav skupki surovin in pravil, virtualni skupki surovin in pravil, ki imajo vzročni učinek še skozi dejavnost posameznika, torej skozi prakso človeških akterjev. Pred to dejavnostjo nimajo nobenega vzročnega vpliva, ampak imajo samo, kot pravim, virtualni obstoj. Virtualni obstoj pač pomeni, da nekaj zares ne obstaja, oziroma, kot pravi Giddens, da obstaja izven prostora in časa. Družbene strukture, skratka, po mnenju strukturacijskih teoretikov, sociologov prakse, bolj splošno, niso nekaj, kar bi imelo lahko vzročni učinek na človeške akterje, naprimer delavce in kapitaliste, vnaprej, torej preden ti agenci oziroma akterji začnejo izvajati svoje delovanje. Zdaj, socialni realisti, to je drugi kamp socioloških teorij po individualizmu in holizmu, ko sem ga omenil, so bili zelo podobno kot sociologi prakse, kakršna sta Wendt pa Giddens,
zelo skeptični do individualizma in holizma. V njihovem mnenju sta namreč oba zakrivila sociološki greh redukcionizma. O tem smo že govorili. Individualisti reducirajo strukture na posameznike, holisti reducirajo posameznike na strukture. Ampak socialnim realistom se je zdaj neustrezno tudi to, kar so predlagali sociologi prakse. Torej, zdaj se mi je neustrezno, da so družbene strukture oziroma odnosi zgolj nekakšni idejni pojavi, virtualna pravila, ki imajo učinek šele skozi dejavnost ljudi, skozi človeško prakso, predtem pa nimajo nobenega vzročnega učinka, ampak imajo zgolj virtualni obstoj. Do tega so bili kritični iz vsaj treh razlogov. Namreč, vsaj tri težave obstajajo, če trdimo to zadnje. Torej, če trdimo, oziroma če se strinjamo sociologi prakse, da so strukture zgolj virtualna pravila, ki nimajo naprejšnjega vzročnega učinka na akterje. Prva težava je, da ni jasno, odkud pridejo ta pravila. No, prijetno jih morajo ustvariti ljudje, ampak če jih ustvarijo ljudje, pol smo v resni dilemi. Dilema je, a so ti ljudje popolnoma svobodni v svoji dejavnosti in zavesti, preden ustvarijo pravila. Če so popolnoma svobodni, pa smo nazaj na terenu metodološkega individualizma. Strukture v bistvu ne obstajajo zares, ljudje so popolnoma svobodni. Zdaj, če pa agenci niso popolnoma svobodni, kot bi hotela Giddens in Wendt, ki sta bila kritika individualizma trditi, torej, če strukture vzročno vplivajo na akterije že vnaprej, še preden ti izvajajo svoje individualno delovanje, pa strukture preprosto ne more biti samo virtualni skupek pravil, ki nima objektivnega vzročnega obstoja. Temu se vrnem v trenutku. Druga težava je zelo povezana s to prvo. Namreč, gotovo se lahko strinjamo z Giddensom in z Wenttom, da so pravila zelo pomemben del odnosov oziroma strukture. Ampak, a res lahko trdimo, da so strukture izključno, torej zgolj pravila in spominske sledi, kot tudi zelo znano piše Giddens. Oziroma, če skupaj z Marksom rečemo, kot smo rekli na začetku, da bomo, da kapital ni stvar, ampak je družbeni odnos, pri čemer ta družbeni odnos razumemo zgolj kot skupek virtualnih družbenih pravil, pa smo spet nazaj pri vprašanju, kakšna je narava teh pravil, odkud pridejo ta pravila, kako vplivajo ta pravila na akterje, a jih popolnoma določajo, če jih ne določajo popolnoma, a jih deloma določajo. V vsakem primeru, kaj je tisto, kar jim omogoča, da jih določajo na takšen ali drugačen način. No, tretja težava je pa na nek način ravno obratna od prve. Če je prva težava to, da ni jasno, kako se Giddens in Wendt izogneta metodološkemu holizmu, če je po njima družbeni odnos zgolj virtualno pravilo, ki ne more naprej delovati na akterje, je tretja težava naslednja. Težava je, da ni jasno, kako se Giddens in Wendt izogneta tudi nasprotnemu grehu, torej kako se izogneta metodološkemu holizmu. Namreč, če se morajo akterje vedno ravnati v skladu z družbenimi pravili, potem ni jasno, ali lahko te akterji kakorkoli delujejo drugače. Z drugimi besedami, kako se lahko akterji upirajo družbenim odnosom, v katere so upeti? Zdi se, da so izključno produkt teh odnosov, da so pasivni adiserijski treger, nosilci, struktur, proti čemu se tako Giddens kot Wendt in ostali strukturacijski oziroma teoretiki in sociologi prakse izredno borijo. Giddens je svojo teorijo strukturacije izredno razvil v dialogu oziroma v kritiki, skozi kritiko Althusserja, Durkheima, Levi-Strossa in ostalih holistov. No, ampak kaj se vrnem k prvi težavi. Prva težava je, da ni jasno, odkud pridejo pravila in kako točno vplivajo na družbene akterje. Jaz bi se na to težavo najbolj elegantno razrešimo, če rečemo naslednje. Družbeni odnosi oziroma družbene strukture, kakršne tudi kapitali, no bomo, da pridemo v kapitalu, družbeni odnosi, časovno gledano, obstajajo pred sedanjim individualnim delovanjem in zavestjo človeških akterjev, ki se rodijo v te odnose oziroma strukture. Ti odnose oziroma strukture ustvarjajo pravila delovanja akterjev, ki pa jih akterji vedno lahko zavrnejo, prav tako kot pravi Giddens. Akterji niso samo holistični produkt družbenih pravil, prevladujoče ideologije, kulturnih norm in podobno. Ampak, če akterji zavrnejo delovanje v skladu s pravili, ki jim ga narekujejo odnosi, v katere so vpeti, potem ti akterji utrpijo določene oportunitetne stroške. In ravno zaradi tega obstoja oportunitetnih stroškov, ki jih utrpijo akterji, če se ne ravnajo v skladu s pravili, ki jih narekujejo odnosi, v katere so vpeti, se akterji običajno res vedejo tako, kot jim narekujejo strukture. Ne nujno, ampak običajno je res tako.
In to mislim, da lahko, to kar sem zdaj na koncu povedal, mislim, da lahko ponazorim na primeru, ki sicer ni kapitalističen, ampak mislim, da boste enostavno prepoznali analogijo s kapitalizmom. Pa se potem res vrnem v kapitalu kot odnosu in zaključim s svojim prispevkom. Feudalni lastninski odnosi, feudalna razredna struktura, če ko hočete, razumljena ne kot ideje in pravila, še manj kot virtualne ideje in pravila, ampak razumljena kot družbeni odnos oziroma družbena struktura, ki časovno gledano obstaja pred feudalnimi gospodi in kmeti, ki se rodijo na to feudalno razredno strukturo, ustvarjajo to, če jim Robert Brenner pravi pravila reprodukcije. Ta pravila reprodukcije so tisto, po čemer se bodo običajno ravnali feudalni ekonomski akterji, torej kmetje in feudalni gospodi. Z drugimi besedami, ne glede na ideje, ki jih imajo feudalni gospodi in kmetje v feudalizmu, bojo tako prvi kot drugi zelo hitro prepoznali, da so zanje v luči družbenega položaja, na katerem so se znašali, smiselni samo določeni načini delovanja, določena pravila reprodukcije, določene strategije za materialno preživetje. Feudalni gospodje, na primer, bojo zelo hitro ugotovili, da je za obnavljanje njihovega materialno udobnega položaja v mreži predobstoječih feudalnih družbenih odnosov, smiselno na eni strani izkoriščati kmete z zunaj ekonomskimi sredstvi, torej ne tako kot kapitalisti izkoriščati delavce z ekonomskimi sredstvi za uvajanje tehnoloških inovacij, zvišenje produktivnosti dela, to je bilo v nasprotju s feudalnimi pravili reprodukcije. Ampak, torej izkoriščali so, za njih je bilo racionalno, da so izkoriščali kmete zunaj ekonomskimi sredstvi in pa da so na drugi strani tekmovali z drugimi feudalnimi gospodi na politično-vojaški način, zato da so dobili njihove kmete, da so dobili njihovo zemljo, ko je produktivnost njihovega dela in zemlje pada. Obenem so pa kmetje zelo hitro ugotovili, da se je za ohranitev njihove lastne materialne dobrobiti, kolikor je sploh možno v kontekstu feudalne družbe, smiselno na eni strani upirati svojim izkoriščevalnim feudalnim gospodom, ampak ne preveč, ker bi drugače izgubili tisto nekaj malo varnosti, ki so jim je nudili ti njihovi feudalni gospodje in jih pač drugi pobili, ampak njih prav, ravno obstajala je ravno prava mera upiranja izkoriščenih feudalnih gospodov, no na drugi strani pa so, je bilo za njih smiselno, je bilo za njih najbolj racionalno, da so se čim bolj izolirali od trga in od organizacijskih tehnik. Konec koncev smo v feudalizmu zato imeli Malthusovske krize, krize preobljudenosti in tehnološke stagnacije. Malthusovske krize so obstajale ravno zaradi feudalnih pravil produkcije, ki so tako na strani feudalnih gospodov, kot na strani kmetov preprečevale, da bi kdorkoli uvajal tehnološke inovacije, oziroma ni bilo racionalno za nobenega od teh akterjev, da bi uvajal tehnološke inovacije in za nobenega od teh akterjev ni bilo racionalno, da bi se specializirali in šli na trg. Zdaj, v luči produkcijskih pogojev, ki so si jih lastili na eni strani sami, torej kmetje, na drugi strani pa njihovi feudalni gospodi, skratka v luči družbenih odnosov, v luči družbene strukture, v katero so bili vpeti oboji akteri, je bilo najbolj racionalno predvsem proizvajati za lastne subsistenčne potrebe in ne razvijati produktivnih sil, torej tehnologije, na trg pa iti samo z malim presežkom, ne pa zares tekmovati, kot se to zgodi v kapitalizmu. To pomeni, da je dejanska od idej neodvisna razporeditev feudalnih lastninskih odnosov, feudalnih družbenih struktur, ustvarjala pravila reprodukcije za feudalne ekonomske akterje, neobratno, kot bi trdili sociologi prakse, kakršna sta Giddens in Wendt. V primeru kapitalističnih lastninskih odnosov, ki so seveda popolnoma drugačni od feudalnih, so bila jasna kot pravila reprodukcije za izkoriščevalce in izkoriščene, ki nas so še vedno zelo drugačne. Kot sem že omenil prej, v kapitalizmu nimamo Malthusovskih demografskih kriz. Skratka, zdi se, da je imel Marx zelo prav, ko se je v rokopisih iz leta 1961-1963 pritožval, ko je kritiziral klasične politične ekonomiste, pa vulgarne ekonomiste, da oni ne poznajo ničesar drugega kot pravil, oziroma idej in pa surovine. Torej, Marx je rekel, za njih obstajajo samo pravila, oziroma ideje in surovine, ne obstajajo pa odnosi, družbene strukture. Družbeni odnosi, tudi za današnje sociologe, kakor so Giddens, Wendt in podobni, ne obstajajo. In to jaz mislim, da je ključni problem, če hočemo prav razumeti kapital kot odnos. Torej, družbeni odnosi, jaz mislim, da niso samo virtualni skupki surovin in idej. Seveda se nanašajo na surovine in ideje, ampak hkrati so pa še nekaj več. Mislim, da odnose moramo razumeti kot tretjo kategorijo, ne kot pol
povzetek prejšnjih dveh kategorij idej in surovin, ampak kot tretjo kategorijo, nekaj, kar je ločeno tako od surovin kot od idej. Družbeni odnosi, kot je primer kapital, in obljubim, zdaj k temu pridem, imajo lastne vzročne zmožnosti, kar pomeni, da so vsaj relativno avtonomni od akterjev in od njihovega sedanjega delovanja. Ne moramo jih zreducirati na akterje in njihovo sedanje delovanje. No in zdaj končno do kapitala. Dober primer kapitala kot odnosa je tržna konkurenca. Tržna konkurenca med kapitalisti obstaja jasno samo, če in dokler obstaja točno določena razporeditev materialnih surovin. Seveda, to gotovo drži. Ampak hkrati ima pa ta tržna konkurenca kot odnos med kapitalisti sama vzročno učinkovito čutljiv onkraj te razporeditve surovin. Te surovine same, z drugimi besedami, nimajo nobenega družbenega pomena. Naprimer, kup denarja v okviru tržne konkurence ima zelo drugačne učinke kot kup denarja v okviru nekonkurenčnih trgov. Tako kot ima lastnik tovarne v okviru odnosa tržne konkurence, naprimer v kapitalizmu, zelo drugačne interese za delovanje, kot jih ima v okviru nekonkurenčnih trgov, kot so obstaja v feudalizmu in v tributarnih družbah pred feudalizmom. Ta razlika v interese, o kateri imamo kar govorim, izvira ravno iz različnih družbenih odnosov, v katere je opet kapitalist. Družbena struktura vzročno vpliva na kapitalista in ga navdaja z interese za delovanje. Kjer je kapitalist opet v konkurenčne tržne odnose, bo v njegovem interesu, da maksimira profit prek specializacije in stalnega uvajanja tehnoloških inovacij. Drugod to ne bo. V času feudalizma, kjer so obstajali trgi, tako kot obstajajo danes, so bili interesi akterjev na trgu popolnoma drugačni. Interesi akterjev na trgu so bili ne nižanje produkcijskih stroškov, razvijanje produktivnih sil in tako naprej, ampak princip kupi po ceni, da bi drago prodal. To je popolnoma nasproten, monopolističen, če hočete, princip, kot ga danes, kot mu danes sledijo kapitalisti. Torej, poleg tega, naprimer, kar sem ravno kar povedal, so odnosi konkurence med različnimi kapitalisti, torej medsebojni odnosni pritiski enega kapitalista na drugega, odgovorni za take stvari, kot so kapitalistične krize. Kapitalistične krize hiperprodukcije, kakršno imamo zdaj. Torej, ti odnosi, ne posamezne kapitaliste, ti odnosi, ki navdajajo posamezne kapitaliste z interesi in oportunitetnimi stroški in prek tega spravili za reprodukcijo, so odgovorni za krizo, naprimer, kakršni smo danes. Ja, koliko imam še 40 sekund, okay. Skratka, to niso zgolj spominske sledi, to niso zgolj mrtve stvari, ampak so nekaj tretjega, so strukturne, odnosne značilnosti. Ok, mislim, da lahko zaključim s tem Marksovim primerom, ki smo tako zabaven in potem o kvazi subjektih ne bomo govoriti, ampak verjetno v razpravi. Marx sam daje zelo dober primer v zvezi z tem razumevanjem kapitala kot odnosa, o katerem ravno kar govorim v prvem zvezku kapitala. Marx tam govori, tega se boste verjetno spomnili, o nekem gospodu Pilu, ki je v avstralsko kolonijo izvozil vse potrebne surovine, vse kapitalistične surovine, imel je velik kapitala kot mrtve stvari sabo, ravnal se je z vsemi, v skladu z vsemi formalnimi pravili kapitalistične produkcije in trgovine, ampak ta gospod Pil, pravi Marx, vse ni mogel proizvajati na kapitalističen način. Preprosto zato, ker v avstralski koloniji ni bilo kapitalističnih produkcijskih odnosov. Bile so takšne surovine, imel je sabo, bila so takšna pravila v njegovi glavi, ampak ni bilo pa kapitalističnih produkcijskih odnosov, ki bi zares omogočil kapitalistično produkcijo. S tem zaključujem. Hvala. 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 V kontekstu družbe, recimo.
če mislimo zelo, mislim, če se res tačno, da mislimo subjekta preč empirično, gledamo samo hormono, kako je struktura subjekta, vedno vsak odnos, vsaka struktura že implicira subjekta in to ne je kot ta potnik, tako obratno, ampak preprosto, mislim, ne, mislim, da se tem treba tako razmišljati, pač odnosi ali pa strukture, recimo v nekem objektivnem stanju narave, sploh ne obstaja. Mislim, vedno, kadar imaš kakšen odnos, obstaja že za nekoma. Tako da, mislim, da vedno, kadar govoriš o nekaj odnosu, nekaj strukturi, je treba povedati, mislim, kako se vzpostavlja ta neka hkratnost, ki jo struktura zahteva. Struktura mora nekako obstajati, vsak hkrati in taka. Mislim, čim obstaja nekaj taka hkratnost, je to že nekaj subjekt. Zdaj, mislim, da je bolj zanimivo se vrati, da če družbeni sistemi razlikujejo, na kak način to obstaja, od nekaj specifika kapitalizma. Ne? Ker, recimo, v feudalizmu se v grobu vse še vedno vsi zavestno strinjajo, kakšna je družbena struktura. Mislim, vsi jo v nekaj smislu nosi v glavi. Pač. Mislim, začal ve, kako se mora obnašati, da ve, da je vedno mora pač plačati tisto desetino, oziroma dajate, ker je pač on piše na družbeni strukturi, mislim, nekdo je krajzen. Posebnost kapitalizma je ravno to, da ta totalno združena struktura ni prisotna v nobeni glavi, v nobeni zavesti, ker je ravno prek tega mehanizma nekako izvožen na denar sam. Tako, ne. To se mi zdi pomembno, ja, pri Marksovem prikazu, ne, da vedno mislim, da dejansko kapitalo vključuje, mislim, zelo detaljno vključuje prikaz tega posredovanja med mnogo individualne zavesti, zakaj ta, mislim, kak način se vzpostavi ta tuja struktura preko pač v, mislim, da je specifika na tržno vrgano. To. Ampak še s tem štinečevo fazi subjektu. Ja, mogoče sam par komentarja, pa pridem do tega. Se strinjam, se sedi moja polemika ni bila tukaj uperjena proti tebi, pa tem razpravam, ki jih ti odpiraš, ampak bolj proti sociologom in mogoče kakšnemu filozofu. Sociologom, kot sem rekel, ki so na eni strani ali individualisti, torej zavračajo obstoj struktur, kot je naredil to Weber, vsaj v svojih metodoloških navodilih, v svojem de facto raziskovanju je pa seveda upoštevil obstoj struktur in je gotovo en večjih makrozgodovinarjev. In na drugi strani holistov, ki pa ne zavračajo obstoja struktur, ampak na nek način zavračajo obstoj empiričnih subjektov, ali pa mogoče rečemo tako, subjektov, ki bi se lahko upirali pritiskom, ki jih nanje izvajajo strukture, kakršen je kapital. V tem smislu, da seveda se je Marx sam rekel, da so empirični subjekti v kapitalizmu nosilci preger kapitala, torej te strukture odnosa, ki je kapital in s tem je jasno mislil, da struktura kapital močne zamejitve in, kot sem jaz preomenil, oportunitetne stroške nalaga posameznim akterjem, na primer na eni strani kapitalistom in na drugi strani delavcem, ampak to, tega ne smemo razumeti, torej teh oportunitetnih stroškov, teh zamejitev strukturnih in pritiskov ne smemo razumeti kot nekaj, kar absolutno določa naše delovanje, to smo mogoče slišali celo banalno, namreč lahko obstajajo disidentski kapitalisti, ki rečejo, jebi ga, bom tvegal bankrot in se ne bom ravnal v skladu z kapitalom kot strukturo, torej ne bom uvajal tehnoloških inovacij, ne bom maksimiral profita, ne bom izkoriščal delavcev in enako je z delavci, delavcem struktura nalaga vsaj do neko mero operanja izkoriščenja, ki ga izkušajo v produkcijskem procesu in na drugi strani seveda ne preveliko operanje in tudi v tem primeru se lahko delavci v obe smeri uprejo strukturi, torej se lahko veliko bolj operajo, kot jim nalaga struktura, ne samo minimalno in po drugi strani so lahko popolnoma pasivni, čeprav jim struktura nalaga vsaj minimalno operanje, ker če se delavci minimalno ne operajo, ko pridejo na delovno mesto in se z kapitalistom pogajajo, naj bi se pogajajo glede višine plače, dolžine dneva in podobno, jasno je, utrpijo oportunitetne stroške. Če boš ti popolnoma pasiven, bo kapitalist iz tebe že okolikor pravno lahko, torej bo znižil tvojo plačo, podaljšal delovni čas, okolikor ga lahko v okviru pravnih omejitev. Tako da skratka, kar hočem povedati je, da kontra holističnim sociologom, kakršen je sploh Durkheim ali pa okay, evo, še en tak sociolog, ki je bil znan po svojem holizmu, tal kot Parsons, strukture niso vse mogočne, empirični subjekti niso zgolj produkt vladajočih struktur, vladajoče ideologije ali pa vladajočih kulturnih norm, vedno se jim lahko operajo, obstajajo pa dobri razlogi, zakaj se jim običajno ne operajo, oziroma se naj v skladu z njimi. In to mislim, da se s tem ti popolnoma strinjaš. Zdaj, glede subjekta, pa tudi na koncu mislim, da ne bo imela predloge razprave, namreč tisto, kar mene moti pri filozofskem razumevanju kapitala kot subjekta, je to, kar izvajajo Stavros Tombazos, Mojše Poskone, Chris Arthur, torej, ko pravijo delo,
delovstvo, delovski razred, empirični delovci niso revolucionarni subjekt, kot naj bi to mislil, ali pa nekateri od njih so pravili, da Marx tega ni zares mislil, takšen subjekt je kapital. Torej, kar oni implicirajo, je, da postoje govorijo o kapitalu kot identičnem subjektu, objektu zgodovine, ko kritizira Lukača, ker Lukač misli, da je proletariat identičen subjekt, objekt zgodovine, mislim, da so oba mota, ampak kar je poanta tukaj je, da če razumemo, in mogoče postoje tega ne misli tako, če razumemo kapital kot nekaj absolutnega, kot nekaj, kar popolnoma si podreja delavce in na nek način izbriše vsakršno mogoče upiranje delavcev kapitalu, potem jaz mislim, da je to narobe. Okolikor pa mislim, on subjekt v nekem bolj hegelovskem smislu, kjer kapital ni viden kot tak absolutno določujoč subjekt, ki si podreja, kot bi naprimer to trdil Althusser, empirične subjekte, kot so kapitalisti ali pa delavci, potem pa seveda se lahko s tem samo strinjam. Ja, tega to sem. Se strinjam, se pač to je zdaj precizacija, kde pomena vsega subjekta. Ne, torej, to je zdaj drži, kar subjekt razumemo kot nekaj, kot opredelimo kot tisto, kar je dejavno. Ne. V tem smislu ne, ampak poenta je ne, pač baza, zakaj ne gre recimo Marx, ko je kapital, nekaj točki subjekt, je ravno to, ta struktura, struktura sinteze, recimo, struktura poenotenja raznolikosti ogromno in potem pač in samo nanašanje. Ja, je pa zanimivo, da pač to, da se ta struktura, mislim, da se, da je ta kapital sestavlja cela ta struktura, da se to tipično zabriše na kapitalu in da se v vsakdanjem prikazovanju prikaže kot nek enotni ne, objekt, ne, kot ena enotna reč, tudi s to, če bom Marx reče, fetišizem kapitala in ja, mislim se strinjam, da na momente, kako sem dal te teoretike, na momente, potem da začela na to vejo, kot oni sami zapadajo temu fetišizmu kapitala, vse smislu so fascinirani, da tudi, kot kapital na način, kar uspe, proizvaja, ja, mislim, zabavno še, postoje reseče, da je kapital hegelovski subjekt, s tem, da ti pa narobo razume hegelovski subjekt. To je možno. ja, mislim spet, tukaj pa rekliciramo gleda spet hegelovskega subjekta kot nekaj, kar lepti nad svoj zgodina, ja, pa koje usmerja, sem pač ravno ni pojena, pa imaš ja. Vedno, kada bi volimo hegelovskem duhu, pojemo subjektu, ne, da je zgodovine, pač malo ne to misli, da to je tista enotnost, ki je vzpostavljena monoternost in obratno. Okay. Nikoli ne bomo pravka z neko replicirano enotnostjo tam zunaj. Je pa torej značilnost kapitala samega, torej spet značilnost njegovega videza, ko se nam pojavlja, je pa pač, pač, če ga je zares zabipan. Saša, nismo kaj, zdaj malo vse eno vprašanje, še Ne, mislim, da se sem to vzpostavil, v bistvu se mi zdi, da nekaj ključna razlika med vajnima prezentacijama je bila ta, da v bistvu Martin je podaril to, da kapital proizvede prav neko povsem novo družbeno ontologijo. Ne, in tem, ko si ti recimo pojmoval kapital kot strukturo, oziroma strukturo, ki ima neke lastne avtonomne vzročne učinke, tudi lahko na agente in mislim, zanimivo je bilo to, da si lahko nekako isto, recimo, ontološko schemo apliciral tudi na feudalizem, ne. Se pravi, tudi tam si, recimo, odkril neke strukture, ki so lahko avtonomno delovale na posameznike in določen tem, sicer bolj drugačne pomeno, kot si ga ti navedel. In zdaj, to me zanima, ne, v čem je, se pravi, torej, gre po tvoje pri kapitalu samo za nek različen način določanja, ampak ta ideologija je pa v bistvu ista, ne, med strukturo in individumi, to se v bistvu ne spremeni. Medtem ko mislim, da če sem prav razumel, da nas v kapitalu, mislim, da kapitalizmu ravno to radikalno spremeni. Se pravi, ravno kapital je tisti, ki proizvede tisto instanco poenotenja, ne, tisto sintezo družbe, na podlagi katere šele lahko govorimo o nečem takem, o taki strukturi. Ni napišel, da smo šele v kapitalizmu začeli govoriti, znači tako nas je bilo strukture, kapitalizmu tega niso ga. Sem ni vidilo slav, niso mogli biti bolj rezultatke. Ja, res se zdi, da sem tako predstavil, mogoče zato, ker mislim o časa in mogoče bi delno tudi rekel, da ne vem, koliko se res ontologija struktur ali družbene resničnosti spremeni s kapitalizmom, ampak vem pa, na kaj namenuješ, gotovo obstaja nekakšna razlika in mislim, da je pomembna.
tako teoretsko kot politično, med kapitalizmom in vsemi predkapitalističnimi družbenimi oblikami. In ta je, ti bi verjetno rekel, da v kapitalizmu, da pride do obrata subjekta in objekta, ali pa, ok, mogoče ne tako enostavno, ampak kar je poanta, je, da je v kapitalizmu te strukture delujejo na neko drugačen način kot v predkapitalističnih družbah. In to tako, da v predkapitalističnih družbah, če vzamemo feudalizem za primer, so bile, je bilo izkoriščanje vladajočega razreda zamejeno z njihovimi osebnimi potrebami, luksuzne potrošnje in podobno. Medtem ko v kapitalizmu pa ni. V kapitalizmu pa posamezni kapitalist pač ne gre za to, da je podoben ali pa ne, in da zato izkorišča delavce, ampak izkorišča delavce zaradi tega, ker drugače mora preživeti, ker bi drugače bankrotiral, če ne bi maksimiral profita na trgu. In verjetno je res, kot praviš, da je tukaj ena pomembna razlika. Kaj, strukture bolj sistematično delujejo na akterije ali pa so še nekako bolj odstojene od njih kot v predkapitalističnih družbah. Jaz mislim, da gotovo v vseh družbah imamo lahko sociologijo teh družb ali pa mogoče, lahko imamo sociologijo vsakršne družbe, tako feudalne kot kapitalistične. Je pa res, da če bomo preučevali feudalizem, bomo videli, da struktura, razredna struktura feudalne družbe ni tako določujoča ali pa tako sistematična, kot je kapitalistična, zato ker v feudalizmu ne obstaja tržna konkurenca, v kapitalizmu pa. In če je v kapitalizmu gonilo izkoriščanja ta neosebni princip tržne konkurence, nad katerim noben posamezen kapitalist nima nadzora in se mu ne more opreti in niti ni nujno, da ga razume osebno, je v predkapitalističnih družbah, naprimer v feudalizmu, bilo izkoriščanje veliko bolj osebno, veliko bolj sistematično, ni ga gnal nek neosebni nad subjektni princip, kot je tržna konkurenca, ampak so ga gnale osebne potrebe, kot se prejavljajo luksuzne potrošnje vladajočih razredov. Mislim pa, da je to tudi, vsaj v moji sceni, vse. Ne vem, kaj bolj radikalne, kakšne bolj radikalne implikacije bi lahko izpeljali iz tega. Gotovo je dejstvo, da je izkoriščenje v kapitalizmu manj osebno, jaz bih, da ni ne osebno, manj osebno kot v predkapitalističnih družbah, pomembno, namreč, če je manj osebno, pa gre nekaj čim težje prepoznati. Jaz sem veliko lažje prepoznati, da te feudalni gospod izkorišča, ko pride z vilami na tvojo posest, pokor pa če ti pač samo prideš delavcu v pisarni in prodaš svojo delovno silo, izkoriščenje tudi ni zelo podobno. Ampak vse jaz mislim, da denimo, če v kapitalizmu ne bi bilo neosebnega vidika izkoriščanja, kot nekateri marksisti pravijo, da ga ni, potem se ne bi sploh akterji nikoli upirali v izkoriščanju, če ga ne bi osebno čutil. Zato jaz mislim, da je treba reči, da v kapitalizmu izkoriščanje še vedno je osebno. Ni osebno zunaj kapitalističnega procesa, rodiš se brez lastnine in si prisiljen, ker drugače skradaš prodati svojo delovno silo, nič osebnega ni na tem. Ampak je pa osebno v produkcijskem procesu, kjer te kapitalist sili, da delaš hitreje, da delaš intenzivneje, da delaš določen čas in tako naprej. Tako da mislim, da ta osebna nota izkoriščanja, nestrukturna, nesistematična, obstaja tudi v kapitalizmu na točki produkcije. Ko je, na primer, v predkapitalističnih družbah, na primer v feudalizmu, obstajala ne na točki produkcije, ampak izven nje, ko je pač kmetov lasten produkcijski proces pršil feudalec kot zunaj in ga politično vojaško izsiljeval. Torej, prispevki mena v vašem simpozijih ponavadi težijo k temu, da bi v čim krajšem času povedal čim več. No. To pa je krati tudi ena od strukturnih razpoznav kapitalizma, ne mislim, da bi se v čim krajšem času producirali čim več in čim bolj zmanjšal ta čas v produkciji in potrošnju. Zdaj, nasprotno s tem bom samo skusil biti kratek in krati ne povedati preveč. Zdaj, sem se pred nekaj meseci prijavil na ta simpozij, sem se odločil, da bom govoril o pojmu kapitala kot o pojmu, ki posreduje, kot o pojmu posredovanja. Do neke mere sem se zato počel po eni strani zato, ker je opis kapitala kot družbenega odnosa, ker v bistvu, po mojem mnenju, je že nekoliko zgonjen, in po drugi strani zato, ker v resnici mislim, da lahko kapital kot pojem dejansko konstruktivno posreduje oziroma pač ima posredovalno vlogo v režimu vrednosti, ki mu pripada. Zdaj, to pomeni, da bi morali pojem kapitala danes postaviti na centralno mesto, tako znotraj spoznavne teorije, predvsem v njenem družbenem aspektu, pa tudi znotraj zavedno heterogenega prostora politične ekonomije ali proste ekonomije. Za osnovno vprašanje, s katerim se poskušamo danes soočiti, se glasi, kaj je kapital. Verjetno bi se vsi strinjali, da gre za neko obliko vrednosti. Hkrati pa bi se tako postavilo sekundarno vprašanje, kaj vrednost sploh je in kakšne so njene oblike.
Zdaj, če premišljamo o kapitalu s filozofske spoznavanja teoretske pozicije, v resnici ne trdimo zgolj tega, da gre za pojem, da je potrebno in možno eksplicirati s pomočjo spoznavanja teoretskega orožja, ki dopolnjuje filozofija, ampak trdimo nekaj več. V resnici s tem trdimo, da ima filozofija v času moderne znanosti še vedno nekaj zapovedati. In, če tudi se marsikomu tukaj to verjetno zdi samoumevno, pa v splošnem prepričanju zelo verjetno ni to sem tako. Če ima filozofija res še kaj zapovedati, potem lahko to, po mojem mnenju, stori zgolj kot kritična filozofija, torej kot filozofija, ki je bistveno kritika. Zdaj, kritika, če se sposodim eno od Foucaultovih bolj teatralnih formulacij, je projekt, ki si kar naprej išče formo, se ponovno rojeva na zunanjih robovih filozofije, blizu nje, proti nje in predvsem na njen račun. S kritiko gre v osnovi za produkcijo preloma v nekem režimu vednosti. In tista vednost, ki nas danes zanima in kateri postopamo skozi kritiko, je politična ekonomija oziroma kar ekonomija kot taka. In tisto, kar se na prvi pogled zdi zanimivo, je dejstvo, da v resnici neka neskladja v režimu ekonomske vednosti že obstaja. Kar pa morda ni tako očitno, je dejstvo, da v teh neskladjih v resnici ne gre za prelom znotraj same vednosti, temveč za razlike v nekem polju vednosti. In okolikor to drži, ima filozofija seveda možnost poseči v to polje vednosti, poiskati stične točke divergentnih teorij in producirati prelom znotraj bistvenih določitev teh teorij. Zastava je torej ta, da je možno tovrstno prelom producirati zgolj specifično eksplikacijo pojma kapitala. Če za trenutek pač skušam pojmu kritike povedati malo več od Foucaulta in gremo k Hegelu in Kantu, zdaj, ideja, ki jo je Hegel načeloma sprejme od Kanta, je ta, da mora metafizika postati logika. S projektom nemške klasične filozofije je logika postavljena kot kritika metafizike. In tisto, kar je pomembno v našem kontekstu, je, da kritika za Kanta ne pomeni povsem isto kot za Hegla. Če je za Kanta pojem kritike povezan z določitvami moči in omejitvami razuma, s Heglom kritika postane nekakšna ekspozicija sami konceptov metafizike. Te koncepte se pozovejo vključiv aktivnost mišljenja. Zdaj, pri Heglu logika ne pomeni tranzicijo od stvari do njihovih odnosov, ampak gre za tranzicijo med različnimi določitvami, ki pridejo do konkretne osebine pojma. In na ta način je kritiko razumel tudi Marx. Zdaj, razlika med Heglom in Marxom je tukaj zgolj razlika med tem, da je Hegla zanimala produkcija mišljenja, Marxa pa produkcija vrednosti. In sam je dodal, da sta danes mišljenje in vrednost povezana v nek specifičen način in o tem bi mogoče te povedal malo kasneje. Zdaj, ta kritična perspektiva skratka na centralno mesto postavlja produkcijo, ki v enem primeru ontološka, kot sem rekel, ekonomska. V osnovi gre za to, da skozi dodajanje bistvene določitve prihajamo do nekega predmeta. Kapital sam je torej v bistvu na poziciji kritike. Ne? Kapital sam je prelom v vednosti in da bi to pokazal, da se da zdaj zatrni tako obrnil v ekonomiji in kot taki. Kot sem omenil prej in verjetno tako tako evidentno, imamo tudi znotraj ekonomije seveda specifične razlike pri stopih in pogledih in imamo nek boj za določitev predmetov in funkcij moderne ekonomije. Tako je na primer John Neville Keynes, oče bolj znanega Maina Keynesa, ekonomijo razdelil na pozitivno in normativno plat, ker naj bi bila prva abstraktna in deduktivna, druga pa etična, realistična in induktivna. Imamo skratka dva načina posredovanja ekonomske vednosti. Formalistična, abstraktna teorija, ki se ukvarja z generalizacijami na neki najvišji stopnji in teži k izdelavi aksiomov, modelov, in po drugi strani neka empirična znanost, ki se osredotoča na opazovanje in napovedovanje. Zdaj, to je seveda zelo splošna razdelitev, ampak kljub temu lahko rečemo, da tako pri enem kot pri drugem pristopu zelo malo izvemo o samem predmetu, ki ga preiskuje. Zdaj, ekonomija se torej ne sprašuje neposredno po svojem predmetu, temveč se vzpostavlja kot znanost, ki je vsakokrat svoje specifične pozicije sposobna svoj predmet predstaviti v takšni ali drugačni luči. In projekt, ki naj k ekonomiji pristopa kritično, mora zato bolj kot na vsakokratni predmet preiskave na njegovi pojavni formi imeti na razumevanje pogoja možnosti vzpostavitve tega predmeta. Torej na prostor, ki ta predmet šele omogoča. In pravo vprašanje je, katero je zdaj tisto problemsko polje, v katerem se pojavlja ekonomska vednost. In tu lahko, po mojem mnenju, pojem kapitala odigra prav to posredovalno vlogo, prav zaradi specifične oblike, ki jo ima vrednost v kapitalizmu. In takšna je zdaj ta oblika. Blago, ki nosi vrednost, ima v kapitalizmu dvojno lastnost, in sicer družbeno homogeno lastnost vrednosti po eni strani, ter materialno in heterogeno lastnost uporabne vrednosti po drugi. To je v bistvu tudi vir vseh spoznavno-teoretskih zablod, ki smo jim priča znotraj ekonomije. Tendenca, da se produktu pripiše dokončno in izmerljivo vrednost v obliki cene, je hkrati predpogoj za nek trdni znanstveni pristop, obenem pa tudi izvorna napaka. Vrednost blaga ni namreč nikoli ista kot cena, se gre pri ceni za zunanje odnos med blagi. Hkrati pa se ta vrednost ne more nikoli izraziti drugače kot cena. Teorija vrednosti predpostavlja, da se vrednost kaže v različnih formah in nikoli posebno ustrezajo njenemu pojmu v celoti. Tako kapitalu vedno že nekaj manjka, brez da bi mu to moralo dozeti. Dobro. Moj namen ni bil ponovno ponavljati celotne zgodbe okoli teorije vrednosti, abstraktnega dela in tako dalje, to bo še 16 stolu Saša. Zdaj, namesto tega
se odločil, da bi rad izpostavil neko specifično lastnost kapitalizma, ki jo izpostavlja tako imenovana japonska šola marksizma na čelu s Kozomom. Zdaj, gre za nekaj, kar imenujejo indiferenca kapitalistične produkcije do uporabne vrednosti. Zdaj, potrebno je najprej poudariti, da obstaja neka razlika med samim blagom. Imamo blago, ki je producirano zaradi uporabne vrednosti in postane vredno šele če in ko prispe na trg, in imamo blago, ki je producirano kapitalistično. Zdaj, ker si kapital ne more privoščiti, pa ne dogledim, da sem indiferentno producirati uporabne vrednosti in producirati družbeno nujne količine. Vprašanje pa je, kako je indiferenca do uporabne vrednosti združljiva s to temeljno nujnostjo, ki izhaja iz zakona vrednosti, torej z dejstvom, da kapital ne more ne dogledati producirati uporabne vrednosti. In odgovor je načeloma sledeči. Tako kot denar meri vrednost vsega blaga zato, ker lahko kupi katerokoli blago, ne glede na njegovo uporabno vrednost, prav tako lahko človeško delo formira vrednost zato, ker lahko producira katerokoli vrednost, neodvisno torej pač indiferentno njene uporabne vrednosti. In zdaj, kaj se mi zdi to pomembno, ker izraža to neko temeljno dvojnost, kot režemo pojem kapitala kot takega. Kapital zanika in posleduje med dvema oblikama vrednosti, ker posledično vpliva tudi na nadaljne preiskave teh dveh oblik informacije o režimu vrednosti, kjer operirajo ekonomske teorije. Zdaj, če se vrnem k postavki, da ima kapital posredovalno funkcijo, kaj to sploh pomeni? To pomeni, da obstaja po eni strani čisto gibanje forme vrednosti kapitala, po drugi pa vsakokratno zgodovinsko pojavljanje te forme. In kapital v tem smislu pomeni posredovanje med logiko in zgodovino in se zato kaže kot zgodovinska logika sama. Če se najprej pogledamo neoklasično ekonomijo in za primer vzamemo tako imenovani periodični aksiom, ki ga pač neoklasična ekonomija sprejema. In ta aksiom pravi, da so vzorci podatkov iz preteklosti ekvivalentni vzorcem podatkov iz prihodnosti. Predpostavlja se torej predoločena realnost, ki se jo da polno opisati in na tej podlagi predvideva ekonomske fenomene tako, kot se predvideva gibanje planetov, zaradi česar naj bi bila ekonomija torej pač trda znanost. Zdaj, ta aksioma očitno ne upošteva določene ravni zgodovinske kontingencije. Na tem primeru bi jaz rekel, da logična plat parazitira na historično. In podobno, ampak izvedno pač več dokazovanja bi lahko tezo obrnil, če bi se posvetil pač keynesovskim ali post-keynesovskim teorijam. To bo pač povedal, kot to drži Urban, ali pa se ne mogo. Zdaj, lete so pač do tega logičnega aksioma neoklasične ekonomije v celoti seveda kritične. Hrati pa predlagajo drugo pot in navedel pač primer enega teh vidnejših predstavnikov post-keynesovcev, Paula Davidsona. Zdaj, eden od Davidsonovih predlogov, ko ga bi izpostavil, oziroma ga bom, je pač ustanovitev institucije IMCU ali International Monetary Clearing Union. Zdaj, vsa mednarodna plačila bi šla čez to institucijo, tako kot gre načeloma ček čez klinično hišo FEDA v ZDA, ki se plačuje z ene zvezdne države v druge. In ta institucija bi preprečevala pomankanje globalnega učinkovitega popraševanja za industrijske produkte, spodbujala bi zadostno globalno potrošnjo. Hkrati pa bi šlo za mehanizem, ki bi blažil trgovinska neravnovesja, ter bi državam zagotavljal nadzor nad gibanjem finančnih sredstev, zaslužkov iz ilegalnih poslov in tako dalje. Zdaj, to vrsta mehanizem bi torej pomenil poseg politike v kontingentno dinamiko ekonomije s ciljem preprečevanja kriz. Zdaj, če je klasična teorija trdila, da ekonomski akterji vedo, kaj se bi zgodilo na trgu, pa je Keynes ne v sokratskem slogu rekel, da bi akterji vedo, da ne morejo vedeti, kaj bo. Zdaj, Keynesovska rešitev za krizo je tako imenovana recovery spending plan, torej plan okrevanja skozi potrošnjo. Ta sredstva ustvarjajo nova delovna mesta, kar je mimo grede tudi centralna tema nove sezone serije House of Cards. Če je bila prva v duhu makiavelizma, je krize nedolno v duhu te Keynesovske spravnosti. Hkrati je ta serija tudi razlog, da bom danes malo kajče. Zdaj, če ne dogovezim, politični poseg je torej nujen za ekonomsko stabilnost in v tem imajo Keynesovci do neke mere prav odhoda. Tudi skozi in preko Keynesa vidimo, da problem kapitalizma v resnici ne leži zgolj v napačnih političnih odločitev. Mimo grede za to, da bomo na dolgi rok vsi mrtvi, je bil Keynesov odgovor na to, da bo na dolgi rok vse uravnal trg. Zdaj, za Keynesa je bil kapitalizem v resnici nekako tako kot demokracija začrčila, torej najslabša oblika vladavine, razen seveda vse postali. Skratka, ker se predpostavlja, kar se predpostavlja je, pač poenostavljeno rečeno, da je možno v gibanje vrednosti posegati politično. In če tudi to drži, nikakor ne drži, da je sama vrednost produkt političnih odločitev. To bi v primeru Keynesovskih alternativ obratno kot pri neoklasiki lahko trdili, oziroma bi jaz trdil, da zgodovinsko na nek način parazitira na logično. Kapital kot vrednost je produkt zgodovinsko-specifičnega produkcijskega načina in se ohranja in producira po sebi lastni dom. Tudi če se ne strinjamo o njegovi funkciji in dinamiki, ga moramo postaviti na neko mesto, ki mu zgodovinsko-logični zastavitvi stvari tudi gre. Skratka, moja poanta, kot neekonomista, bi bila v resnici dokaj preprosta, mogoče to evidentna. Če obstaja neka temeljna disonanca znotraj ekonomije, kot očitno tudi med ekonomijo in poslov, potem se mesto te disonance lahko uspešno docira preko pojma kapitala. In to v resnici pomeni izključitve katerekoli teorije, ampak neko temeljno začrtanje tiskega radija teorije,
ki se ukvarja s politično ekonomijo. Kapital je torej, po mojem mnenju, pogoj možnosti mišljenja ekonomije in v tem smislu posreduje med ekonomijo in ostalimi znanostmi. Če poskusim nekako zaključiti ta kratek premislek, poanta vlada v pojmu vrednosti, kot ga razumemo znotraj marksizma in kot se pojavlja v kapitalizmu, nekaj, kar bistveno vpliva tudi na način, kako se vrednost izraža mišljenje. In to je tudi razlog, da je potrebno misliti preko okvirov formalne logike in se vrniti k logičnemu mišljenju, ki se ne ukvarja s protislovi znotraj lastnega sistemskega okvira, ampak je sposobno priznati protislovnost samega okvira kot takega. In to je nekako tako kratko, kot sem govoril. Hvala že za ta napoved, znova se zovem HBO. Zdaj mislim, govorci Saša, ki bo predstavil različne koncepcije teorije vrednosti, pri čemer je hodič, z katerim danes tičijo podrobnosti, predvsem abstraktno delo. Saša. Ja, kot reči, Dragan, povedal se bom, jaz po svetu nekoliko bolj konkretnemu ekonomskemu problemu, čeprav ga ne bom zapopadal ekonomsko, ampak vsaj recimo po pretenciji kritično, teoretsko. Zdaj, v zadnjih nekaj desetletjih smo v razpravah o Marksovi teoriji vrednosti vedno znova priče spodu med dvema interpretacijama pojma vrednosti. Prva interpretacija, ki je prevladovala med recimo ortodoksnimi marksisti, druge in tretje internacionale, med neoliberalnimi ekonomisti in je še vedno vplivna tudi med številnimi sodobnimi marksisti, je v bistvu Marksovo teorijo vrednosti pojmovala kot neko malo bolj izpopolnjeno, malo bolj sofisticirano Ricardovo delo na teorijo vrednosti. Spravo, vredno se je bila v okviru te teorije pojmovana kot neka intrinzična lastnost posameznega blaga. Posamezno blago ima tukaj vrednost, okolikor je v njem utelešeno abstraktno človeško delo, ki je pa najprosteje pojmovano kot neka fiziološka aktivnost v obče. Velikost vrednosti blaga je v tej paradigmi določena s povprečnim delovnim časom, ki je v sferi produkcije porabljen za proizvodnjo primerka tega blaga. V tem kontekstu je mesto nastanka vrednosti enoznačno postavljeno sfero produkcije, medtem ko je sfera cirkulacije dojela leta kot nek goli neki fenomen procesa produkcije. Spravi, v bistvu tukaj ne bom rekel, da vse teorije znotraj te paradigme vrednost ponujejo kot reč, kot stvar, ampak je pa njihova karakteristika, da tudi če vrednost ponujejo kot nek družbeni odnos, ga ponujejo kot nek odnos, ki se konstituira izključno v sferi produkcije. Zdaj, v 70-ih letih pa so nemški teoretiki novega branja Marksa, nove Marksove teorije, recimo Hans Georg Backhaus, Helmut Reichelt, kasneje tudi Michael Heinrich, Marksovo teorijo vrednosti reinterpretirali kot monetarno teorijo vrednosti. Zasnutek takšne interpretacije je sicer podal že v 20-ih, 30-ih letih Isaac Ilich Rubin, podobno interpretacijo najdemo tudi pri kakih sodobnih japonskih marksistih, recimo pri Kojinu Karataniju, ali pa pri kakih angliško govorečih marksistih, kot ste recimo Patrick Murray in Anthony Smith. Našteti avtori v grobem podarjajo, da vrednosti ni možno zapopasti kot atributa posameznega blaga. Sprav vrednost lahko postane dejansko le, ko se izrazi v občem ekvivalentu oziroma v denarju, ki šele vzpostavi razmerje med tem blagom in med vsemi ostalimi blagi. Prav vrednost tukaj ni več pojmovana kot substanca, ki tiči v posameznem blagu, ampak kot razmerje, ki se vzpostavi v menjavi. Tudi abstraktno delo tukaj ni več pojmovano kot neka fiziološka aktivnost nasploh, ampak kot, če uporabim Heineckovo definicijo, razmerje veljavnosti, ki se konstituira v menjavi. Prav tisto, kar delo tukaj naredi za abstraktno delo, je tudi naprej dani skupni imenovalec, ali neka skupna značilnost vseh konkretnih del, ampak akt realne abstrakcije, kot ga pomenuje Zone Rettel. Zdaj, realna abstrakcija ni proces odmišljanja, ampak abstrakcija, ki se faktično zgodi v menjavi. Se pravi, blagovna menjava je akt, ki v praksi abstrahira od uporabnih vrednosti menjenih blag in s tem poskrbi tudi za redukcijo del, ki so bila potrošena za proizvodnjo teh blag, na neko enakovrstno človeško delo. Po tej interpretaciji prav zaradi centralnosti akta menjave pri konstituciji vrednosti in abstraktnega dela Marksova teorija vrednosti je pojmovana kot monetarna teorija vrednosti. Se pravi, denar tukaj ni, kakor v klasični delovni teoriji vrednosti, neko golo tehnično sredstvo, ki posreduje menjavo v naprej danih blagovnih vrednosti, ampak tisto, kar blaga šele
naredi za blagovne vrednosti. Zbrav, vrednost tu neodvisno denarja sploh ne more obstajati, zato ker šele v denarju pridobi svoj adekvaten izraz obče veljavne oblike bogatstva v kapitalistični družbi. Zdaj, pred samim prve teorije, predstavnikom druge, najprostej očitajo cirkulacionizem. Monetarna teorija vrednosti naj bi se namreč oddaljila od te središčne Marksove teze, po kateri vrednost nastane v sferi produkcije in nazadnje pripeljala do teze, da vrednost nastane v menjavi. Recimo, že v 30-ih letih je bil Isaac Ilič Rubin v Sovjetski zvezi obtožen cirkulacionizma in takrat te je to lahko stalo celo življenje, ampak danes žal, da se tem stvarem več ne pripisuje takega pomena, da je bil zaradi tega bilo preganjen. No, kakorkoli. Zapravo, v tej interpretaciji ne bi bila tako vrednost, kakor v neoklasični ekonomski teoriji je reducirana na ceno, ki je v končnem instanci poročena s ponudbo in povpraševanjem na trgu. Nazadnje pa ne bi ta rekonceptualizacija abstraktnega dela v povsem družbeno relacijsko substanco vodila do redukcije dela na neko golo v menjavi izpostavljeno formalno relacijo, za katero v bistvu ni natanko jasno, zakaj bi jo sploh imenovali abstraktno delo. Da predstavniki druge interpretacije, predstavnikom prve, ponovadi vračajo udarec z očitkom produktivizma. Klasična delovna teorija vrednosti ne bi svojim omejenim pogledom na sfero produkcije, ki zanemarja vlogo cirkulacije, ustvarjanje vrednosti prikazala kot goli rezultat nekega tehničnega procesa in s tem zanemarila specifično družbeno formo vrednosti, ki se lahko vzpostavi zgolj skozi specifično formo podružbenja dela. Zdaj, kapitalizem namreč temelji, kot smo slišali, na zasebni produkciji, zato tam v kapitalizmu delo ni kar neposredno družbeno. Se pravi, delo postane družbeno šele, ko se vzpostavi razmerje med individualno potrošenimi deli in družbenim celotnim delom. Ker pa se v kapitalizmu delo troši v avtonomnih, medsebojno ločenih enotah, pa se to razmerje ne more vzpostaviti v produkciji sami. To razmerje se lahko vzpostavi šele v menjavi. In ravno zato lahko po tej monetarni interpretaciji vrednost kot obče veljavna forma bogatstva obstaja le v menjavi. Prav tako tudi vrednostna velikost postane merljiva šele v menjavi, v pogojih zasebne produkcije lahko tudi šele menjava pove, ali je in v kolikšni meri je bilo posamezno individualno delo, družbeno nujno oziroma vrednotvorno delo. Zdaj, jasno razlikovanje med to produktivistično in cirkulacionistično paradigmo se ponovadi spusti v odgovor na vprašanje, ali je mogoče abstraktno delo kvalitativno in kvantitativno določiti pred menjavo. Ta odgovor produktivistov je enoznačen da, odgovor cirkulacionistov je enoznačen ne. Zdaj, kvantitativno plat tega problema v pričujočem prispevku jaz spuščam ob strani, osredotočil sem samo na kvalitativno plat problema samega pojmovanja vrednosti in substance vrednosti v obeh paradigmah. Zdaj, mislim, da se argumenti, ki jih ena stran naslavlja na drugo in obratno, vse preveč pogosto referirajo zgolj na nekaj prvih poglavij kapitala, kjer v bistvu Marx teorijo vrednosti obravnava zgolj v okviru enostavne cirkulacije. Zapravo to pa tako, da potem abstrahira od obstoja kapitala. Zdaj, v številnih teh produktivističnih interpretacijah je celo Marxova teorija vrednosti predstavljena, kot da bi bila v celoti izpeljana in dokazana že na nekaj prvih stranih kapitala, ker Marx v bistvu vrednost in delo kot substance vrednosti izpelje z razmeroma neprepričljivim postopkom abstrahiranja od kvalitativnih specifik dveh blag v menjalnem razmerju. Tam Marx odmisli vse kvalitativne specifike, ki blagoma pripadajo kot uporabnima vrednostima in pogleda, kaj ima po tej abstrakciji ostane skupnega. In tem voilà, tukaj imamo že dokaz delovne vrednosti, tisto, kar je obema blagoma skupnega, je to, da sta sredini človeškega dela. Zdaj, če ostanemo na te ravne abstrakcije prikaza, je Marxovo teorijo zelo težko ali mislim, da nemogoče obraniti pred najočitnejšimi ugovori, kot so jih postavili recimo neoklasični ekonomisti. Eden od njih je Wim Baver, ki je povsem razumno sklepal, da po abstrakciji od specifičnih uporabnih vrednosti blag ne pride do abstrakcije od uporabnih vrednosti nasploh. Spravo, po abstrakciji je blagom še vedno skupno to, da so uporabne vrednosti. Medtem ko ni nujno, da so vsa blaga stvarine človeškega dela, zato ker se imenujejo tudi dobrine, ki niso produkt človeškega dela. Substanca vrednosti po tej logiki v bistvu ni abstraktno delo, ampak abstraktna uporabna vrednost, oziroma drugače rečeno abstraktna koristnost. Monetarna interpretacija se sicer vsaj do neke mere lahko izogne tovrstnim problemom,
zato ker reformulira samo vprašanje. Vprašanje tukaj ni več, kaj v vladi je tisto, kar dela za enake, ampak kaj blaga naredi za enake. Spravo, tisto, kar različna blaga, in s tem tudi različna dela, porabljena za produkcijo teh blag, naredi za enake, pa je menjava. Zdaj, poglavitna referenca pri utemeljevanju takšne interpretacije je tudi že omenjena Marksova izpeljava denarne forme iz prvega poglavja kapitala. In na obti izpeljave je grobo rečeno, da se blaga šele v obči ekvivalentski formi, kjer vsa blaga svojo vrednost izražajo v enem istem blagu, druga na drugo nanašajo kot na enake vrednosti. Zato ker šele v bistvu v obči ekvivalentski formi abstrahirano ne samo od specifične uporabne vrednosti posameznega blaga, ampak od sleherne uporabne vrednosti. Ampak tudi monetarna interpretacija, ki abstraktno delo praviloma pojmuje kot rezultat menjave, se pogosto težko brani pred očitkom, da ne zmorejo utemeljiti teze o delu kot družbeni substanci vrednosti. Ne, tudi Marksova izpeljava denarne forme na sezadnje svetovosti pokaže zgolj to, da v menjavi pride do abstrakcije od uporabnih vrednosti. In kolikor zavrnemo Marksovo izhodiščno izpeljavo dela kot substance vrednosti, kar zagovorniki monetarne teorije ponovadi storijo, potem alternativne utemeljitve dela kot substance vrednosti ne moramo utemeljiti preprosto zgolj za izpeljavo denarne forme kot forme realne abstrakcije. Spet, oziroma dejstvo, da se v kapitalistični družbi menjavajo tudi dobrine, ki niso produkt človeškega dela, tudi tukaj ni jasno, zakaj bi morali to realno abstrakcijo, ki se zgodi v menjavi, nujno obravnavati kot abstrakcijo dela, ne pa recimo zgolj kot abstrakcijo uporabne vrednosti blaga. Mislim, da so številni problemi, ki jih ta produktivistična paradigma očita cirkulacionistični in obratno, simptomi neke odsotnosti, namreč odsotnosti samega pojma kapitala. V številnih primerih namreč predstavniki obeh strani pri obravnavi Marksove teorije vrednosti abstrahirajo od pojma kapitala. Izpeljava denarne forme, ki je v nekaterih monetarnih interpretacijah prikazana kot ta alfa in omega Marksove teorije vrednosti, je sama v bistvu po sebi nezadostna za določitev samega pojma vrednosti. V Grundrisse namreč Marks pokaže, da je denarna forma zaprečena z nekim protislovjem. Forma kot vrednosti telja, da se utelesi v denarju kot obči in samostojni obliki abstraktnega bogatstva, ampak denar vrednosti v praksi te samostojnosti ne more zagotoviti. Denar namreč v sferi cirkulacije upravlja tri funkcije. Funkcijo mere vrednosti, funkcijo cirkulacijskega sredstva in funkcijo dejanskega denarja. V prvih dveh funkcijah denar zgolj posreduje cirkulacijo blag in zato v celoti ostaja odvisen od cirkulacije uporabnih vrednosti. Se pravi, ne more privzeti samostojne forme abstraktnega bogatstva, zato ker funkcionira zgolj kot izginevajoče posredovanje med uporabnimi vrednosti. Samostojni formi vrednosti se sicer denar približa, ko funkcionira kot to, če mora Marks reče, dejanski denar. Zapravo, to je denimo, ko je kopičen v formi zaklada. Tam v bistvu denar ne posreduje cirkulacije blag, ampak se kopiči v sebi lastni podobi denarja kot denarja. Ampak tudi tukaj je v bistvu njegov obstoj, se pravi obstoj denarja proti slovom, zato ker se denar lahko v samostojni podobi kopiči zgolj, kolikor je odtegnjen iz cirkulacije, ki ga pa v bistvu in the first place šele dela za obče veljavno obliko bogatstva. Torej, denar se iz te slepe ulice, iz tega protislovja lahko izvije le, če začne funkcionirati kot kapital, če opravi to gibanje DVD črtica, denar, blago, več denarja. Zato ker le v okviru krogotoka kapitala se vrednost lahko vzdržuje in množi v samostojni formi, zato ker se ohranja in pomnožuje v sferi cirkulacije, ne da bi bila pri tem reducirana na golo posredovanje gibanja uporabnih vrednosti. Adekvatna forma vrednosti zato v bistvu ni denarna, monetarna forma, ampak kapitalska forma. Denar kot nek adekvaten izraz vrednosti lahko nastopi zgolj, kolikor je to denar v procesu, kolikor je to samo vrednotujoča se vrednost, oziroma kolikor je kapital. In zdaj, če sledimo nadaljnji izpeljavi pojma kapitala v Marksovi Grundrisse, vidimo, da je vrednotenje vrednosti mogoče le na podlagi apropriacije dela kot instrumenta njenega vrednotenja. Prav, da bi kapital lahko apropriiral delo kot neko sebi ustrezno uporabno vrednost, torej kot adekvatno sredstvo svojega vrednotenja, pa more to delo postaviti kot abstraktno delo.
Prav, Marks podarja, da delo kot uporabno vrednost, ki stoji na sprotni kapitalu, ni to ali pa ono delo, ampak, citiram, kar naravnost delo, abstraktno delo, absolutno ravnodušno do svoje posebne določenosti, to da sposobno vsake določenosti. Nekaj te smeri je že Anže govoril. Skratka, abstraktno delo, o katerem v tem kontekstu govori Marks, je v bistvu čista razpredmetena subjektivnost živega dela. Sprav, gola zmožnost dela, ki eksistira kot abstrakcija od vseh momentov svoje dejanskosti. In da bi lahko na ravni cirkulacije prišlo do pomnožitve vrednosti, mora kapital v sferi produkcije konzumirati specifično blago, katerega uporabne vrednosti je v tem, da je vir vrednosti. Torej, pozornimo na to, da ne tukaj, ki je vir vrednosti, to pomeni, da je vir kakega posebnega bogatstva, ampak vir vrednosti kot specifične forme abstraktnega in občega bogatstva. In zdaj posebna uporabna vrednost, ki lahko privede do pomnožitve vrednosti, je zato lahko le uporabna vrednost, ki sama v sebi pooseblja dimenzijo bogatstva v obče. In ta uporabna vrednost mora torej biti neko posebno, ki je samo na sebi obče. To pa je v bistvu lahko zgolj abstraktno delo, ki v svoji razpredmetni eksistenci faktično izključuje vsakršno posebno, kvalitativno specifično bogatstvo. Neostala produkcijska sredstva, recimo stroji, so s kapitalom v razmerju kot neki kvalitativno specifični instrumenti uvrednotili. Stroj je v bistvu vedno v neki reči upredmetena posebna produktivna sila. Le delo, ki je pa postavljeno v bistvu kot razpredmeteno v obliki brez substančne subjektivnosti, je pa kapitalu zapredstavljeno kot produktivna sila v obče, ne kot vir in substanca občega bogatstva. In posledično lahko rečemo, ki se opiram na Krisa Arthurja, da poleg realne abstrakcije, ki se s posredovanjem denarja zgrši v menjavi, obstaja tudi veliko bolj bistvena realna abstrakcija, ki se s posredovanjem kapitala dovrši znotraj samega kapitalskega razmerja. Spravo, kapital kapitalovki družbeni odnos, ki delo faktično reducira na abstraktno delo. In to se ne kaže zgolj na ravni menjave med delom in kapitalom. Kapital tudi v sferi produkcije vsa dela v praksi obravnava enako. V tem smislu, da vsako delo, ne glede na njegove kvalitativne specifike, tretira kot enakovrsten instrument vrednotenja samega sebe. In mislim, da lahko v bistvu šele na tej osnovi ponudimo utemeljitev pojma dela kot vira in substance vrednosti. Zato, ker v Marksovi obravnavi denarne forme in prakse menjave, kot že rečeno, v bistvu še ni jasno, da je abstrakcija, ki se zgodi v menjavi, abstrakcija konkretnih del na abstraktno delo. Ne, šele če realno abstrakcijo obravnavamo v okviru kapitalskega razmerja, se izkaže, da je ta abstrakcija dejansko abstrakcija dela. Ne, zato tudi mislim, da Marks lahko šele z uvedbo pojma kapitala po poti neke logične nujnosti pride do pojma abstraktnega dela. Predhodne izpeljave tega pojma so v Marksovem kapitalu, kot sem poskusil pokazati, ali napačne, ali pa vsaj pomankljive. Ne. Mislim, da celo nikjer v kapitalu Marks ne ponudi neke zadovoljive izpeljave tega pojma, zato sem se tudi v bistvu pri rekonstrukciji daje oprl na kundrise. Kratka, zdi se mi, da je pojem realne abstrakcije, ki ga razvije Zonretel in na katerega se referira večina predstavnikov monetarne teorije vrednosti, ne zadosti ravno zato, ker ostaja na abstraktni ravni analize enostavne cirkulacije. Ne, zato to pojmovanje realne abstrakcije zajame zgolj končni rezultat procesa vrednotenja, nanaša se zgolj na mrtvo delo, na delo kot objekt, opisuje skratka le akt abstrakcije v blagu predmetenega dela s posredovanjem denarja. Šele v okviru kapitalskega razmerja pa lahko v bistvu mislimo proces abstrahiranja. Proces, ki se nanaša na živo delo, na delo kot subjektivnost. Ne, tu pa gre za realno abstrakcijo dela kot procesa, ki se zgodi s posredovanjem kapitala kot procesa. Ne, realna abstrakcija, ki se zgodi v menjavi, je zato edino le končni rezultat realne abstrakcije, ki se odvija znotraj krogotoka kapitala, torej njega procesa, ki vključuje tako sfero cirkulacije, kot tudi vrednostno formiran proces produkcije. In v tem pogledu gre Marksova teorija vrednosti ravno zato, ker vsebuje pojem kapitala, tako onkraj enoznačnih produktivističnih teorij, ki vrednost pojmujejo ali preprosto kot reč, ali pa kot produkcijski odnos, ki je dan neodvisno od menjave, kot tudi onkraj enoznačnih cirkulacionističnih teorij, ki vrednost pojmujejo zgolj v okviru denarne forme, torej zgolj kot razmerje, ki se vzpostavi v menjavi. Ne, se pravi, če neko vrednost zgrabimo kot proces, vidimo, da je vrednost odnos, ki se konstituira v okviru cirkulacije kapitala, ki pa kot svoj nujni moment vsebuje trošenje živega dela v sferi produkcije.
Na zadnje, s tem v bistvu zaključujem, pa se šele na tej točki pokaže, da je menjava, o kateri govori Marx v kontekstu enostavne cirkulacije, menjava kapitalistično proizvedenih blag. In s tem menjava blag, ki so utemeljena v substanci abstraktnega dela. Ne šele ko enostavno cirkulacijo prikažemo kot moment, ki je posredovan s protokom kapitala, lahko vidimo, da abstrakcija, ki se zgodi v menjavi, ni preprosto abstrakcija uporabnih vrednosti blag na njihovo koristnost, ampak hkrati končni rezultat abstrakcije kvalitativno specifičnih del na homogeno abstraktno delo. To je to. Ok, hvala Saša. In kot zadnji še odpad, ki zdaj gre v Cambridge. Ja. Ja, se pravi, kot je bilo rečen, v bistvu bo, pri tem, kar bom jaz danes govoril, bolj kot ne en kratek opis cambridžskih kapitalskih kontrovers, ki so se vrtele, zdaj že tukaj, na te točki se nekaj pogovarjamo o čem. Ne, se pravi, načeloma, če bi pri zgodovini ekonomske misli omenili cambridžske kapitalske kontroverze, bi rekli, da se gre o tem, ali lahko agregiramo kapital ali ne. Kapital v smislu, v realnem smislu, ne če me vprašate, pač, da nimate nek model, kjer ste v svetu, kjer je samo ena potrošna dobrina, pa ena kapitalna dobrina, kjer ste obe dve dobrine v bistvu isti. Recimo, Ricardo je razmišljal na ta način v svojih pač abstraktnih modelih, kjer to se potem dosti uporablja, kaj pri enostavnih modelih še danes, v bistvu, kjer imaš corn model, oziroma kruzni model, kjer recimo rečeš, ajde, imamo eno tono koruze, ki predstavlja naš kapital na začetku našega produkcijskega obdobja. Zdaj, tak pa tak delež, večino bi najbolj šlo za delavce, zato da bojo lahko delali. In potem donosi bojo kakršni bolj pač bojo. Ne? Se pravi, recimo, če bo dobra letina, bomo dobili z tega 1,2 tone ali pa 1,5 tone ali kakorkoli. Ne? Če smo dobili 1,5 tone, je naša profitna stopnja 50%. Ne? Prav dobili smo profitov brez denarnega sistema, ne smo jih dobili v kvantiteti 500 kil, kar je pač profitna stopna bi bila pa tudi 50%. Ne? Kar je vse lepo in prav, pač logično konsistentno, lahko se sicer vprašati, kakšna je vrednost takšnega logičnega eksperimenta, pač na nekem empiričnem nivoju ali kar kol, ne? Ampak v redu, logično konsistentna pa zadeva je. Spet lahko ste tudi kritični v predpostavkah vseh teh zadev, ampak kakor ko. Zdaj, ko pridemo pol tja do Clarka na začetku 20. stoletja, en ameriški zgodni neoklasik iz Chicaga, se pa potem pač uporablja nekak isti princip, ne, ker imate neko produkcijsko funkcijo, ki je rečete, ok, BDP je enak neki funkciji kapitala pa dela. In zdaj ta funkcija je imela neke čist tehnične lastnosti. Ne? In ker si ti te tehnične lastnosti pogledal, so ti determinirale vse. Determinirale so ti plačo v sistemu in determinirale so ti profitno stopnjo v sistemu. To posledično pomeni, da si ti lahko z čist objektivnega vidika pogledal nek ekonomski sistem in dobil ven razdelitev iz tega ekonomskega sistema. Ne razdelitev je zdaj kar hip tema, recimo, če pogledate Pikettyja pa vse te zadeve. Ne? Prav, v tej vulgarni, neoklasični, tistih res začetnih modelih, ne, si na ta način, in to je bilo razloženo, seveda se morate razumeti, da pač Clark je tudi bil iz čikaške šole, iz prve čikaške šole, ki je Rockefeller ustanovil in seveda pač ne, tukaj imate neko povezavo, kakšne ideološke zaključke bi ne dobil iz tistega modela ven. No in iz tistega modela ven je pač dobil kaj, ne? Zato ker je tudi Solov potem kasneje v sami kembriških kontraverzah v 60-ih letih priznal, je, da po Marksu potrebujemo pač neko teorijo kapitala, zato prvo je že William Bauer v bistvu uspel prikazati, ki prikaže kapitaliste kot zaslužne, ne, tistih profitov. Ne pa kot ne, vampirje, ne, v smislu tega, da pač kontrolirajo mrtvo delo, pa se nad živim delom in živajo, ne, če počne. No ja, in v glavno pač te modeli so potem še kar nekaj časa živili, pa potem pač v 60-ih let, ne, kjer se, oziroma, v 50-ih se je John Robinson, ok, še bolj nazaj, že etnih med ameriških institucionalistov, Veblen, je pač rekel, da je to malce
da logično to nekaj ni skladno. Ne? Ajde, pri Ricardu ste lahko rekli nerealističen model, ampak logično skladno. Ne? Tukaj ste pa zdaj rekli v bistvu efektivno to. Ne? Imamo, ne vem, družbo z 10 traktori, 5 Ford T modeli, s čevli, šaflami in z vsem tem. In konfiguracija teh zadev na pravem delu ti bo dala nekaj, ti bo dala v bistvu družbeno razdelitev. Ne? In še več, ti boš v bistvu v isto gmoto, v isti agregat, boš spravil in šafle, in krampe, in v bistvu vse od polavtomatskih orodij do avtomatskih orodij, do vsega. V glavnem, zadeve, ki so sicer means of production, ne? Se to se vsi strinjamo, da družbe moderne, pa v bistvu, če gremo že tudi zelo nazaj, ne, se odkar smo te prvi lok uporabljali, uporabljamo orodja. Ampak, ne, tukaj prijemo pa do tizja, ker ekonomiste bili kad mede, v tem smislu, ne, da okay, vse orodja res obstajajo in imajo vpliv na gospodarski proces, ampak obstajajo pa tudi lastninske pravice, oziroma tisti, o čemer so govorili vsi pred mano, ne, se pravi, da dejansko kapital, ne, in tukaj pa potem prijemo tizja, ker je Joan Robinson v teh debatah tudi rekla, ne, rekla, it was never about the measurement of capital, ne? It was about basically the nature of capital, ne? Is it a social relation, ali means of production, ne? Ali šaflo razumemo kot šaflo, ali pa razumemo, da če sem jaz lastnik šafle, ti pa ne, smo pa v družbi, ki proizvaja določene zadeve, za katere so šafle pač zelo pomembne, ja, je bela cesta, ne, imaš ti nek bargaining power, ne pravi men, ki ga jaz nimam, ne? Če zelo poenostavljam se, ker so si pred mano govorili. Ampak ja, v glavnem, čist iz tehničnega vidika, ker je iz teh modelov sledil, ne, je bilo tudi, ker tukaj tudi vidite, to je ta dihotomija. Ne. Neoklasika je vedno stremela k tem, da bi nekako predstavila, da je kapitalistično gospodarstvo, hoče biti univerzalistično na nek način. Vse mogoče je kdaj uspe, ne vem, ampak kakorkoli večinoma najbolj ne. Univerzalistično, v kakvem smislu? V tem smislu, da pač, da recimo si velikrat zamišlja kapitalistično gospodarstvo, kot pač zadeva čist primerljiva s kamenodobo, recimo. Ne? Vse pač, tam si imel neka orodja, pa si nekaj počel tle, nekaj počneš kakorkoli, ne? Skratka, in kot rečen, ne, da vse te zadeve so nekako objektivno determinirane. In zelo rada se pač igra tudi z redkostjo. Ker bi ne bila redkost tista zadeva, relativna redkost, glede na naše potrebe seveda, ne? Če nimaš potrebe po ničemer, pa če je zadeva zelo redka, morda ne bo imela vrednosti. Ne? Ampak da relativno na naše potrebe, bi redkost ne bila tista, ki bi ne odigrala kar zelo pomembno zadevo in pri vrednosti sami in tudi pri razdelitvi, se pravi pri tem, kakšne bojo mezde, pa kakšne bojo profitne stopne, ne? Kakšne bojo profitne v končni fazi. Zdaj si lahko si zamišljate, zakaj bi se to ekonomistom dopadal. Zdaj, ker na ta način spet nekako pokažeš, da institucije, centralne banke, vse te zadeve, da so totalno neutralne institucije, ki jih sicer imamo, ker so slučajno potrebne, ampak nimajo pa nobenega slabega vpliva ali pa dobrega vpliva na gospodarstvo. So pač, ne, sploh tudi denar recimo velja za neutralnega, za nekaj, kar v bistvu, ok, ampak bom potem kakšno drugo predavanje, pa kakor koli, skratka. In potem pridemo do tega osnovnega zaključka teh teorij večinoma, ne? Ki pridejo pač do tega, da je med plačilom nekega faktora, recimo plačilom kapitala ali pa dela, pa med kvantiteto tistega faktora, ne? Se pravi, inverzna relacija. Se pravi, če je velik kapitala v neki družbi, če bi bilo tle 100 računalnikov na mesto enega, ne? Bi načeloma rekel potem takem, ok, profitna stopna bo nizka. Ne? Sploh, če bi imel pa recimo samo enega delavca, ne? Kakorkoli. In obratno, ne? Mezda bo visoka, ker je dela relativno malo, kapitala pa relativno veliko. Ne? Ker se je v teh kembriških kontroverzah pokazalo, kar je v bistvu Srafa pokazal, je, da je ta zadeva, ok, se pravi najprej, ne, zdaj takoj vidite, zakaj, ne, ok, se govorimo o naravi kapitala, mrvi, ampak tisti boj, ki je pa potekal med obema stranema, ne, je pa seveda potekal o tem, ali agregat obstaja ali ne. Kaj ti, če agregat ne obstaja, kako boš potem ti sploh rekel, kakšna je profitna stopna, ne? Srafa je recimo dosti lepo
ne, ker kot rečem, ne, če ti ne veš razmerja med delom pa kapitalom, če ti ne, potem nekak zadeva pada v vodo, zdaj, ker potem ti ne možeš dobiti tist, kar so želeli, ne v klasiki pokazati, ne, potem ti ne možeš v bistvu pokazati, da je razdelitev upoštena na nek način. Zdaj, ker izhaja iz objektivnih faktorjev, kot so relativna rednost. Ne. Zdaj, na katerem seveda se je to zelo hitro zdelo dosti smešno, ne? Srafa je nekje pač rekel, da ima pač dosti zanimiv povod, ki je pač prav, da, gledajte, se pravi, mi ne moramo neodvisno vrednost kapitala zmeriti, če ne vemo profitne stopne. Ne? In če ne veš profitne stopne, ne veš agregata, ampak tista agregat bi pa ti ne imel zato, da boš imel profitno stopno. Sprav gre za cirkularno razmišljanje. Ne? Ker lahko že na ta način, dobro, ne bom tablo uporabljal, ampak kakorkoli, ker lahko že na ta način pogledati, da ne sploh je pri valuaciji kapitala problem, ker bi ti naj prihodni donosi, ki je povedal o tem, kakšna je današnja vrednost kapitala. Prihodnost pa, ker smo že pri prvem govorcu slišali, ne, ni, ne, sploh če tisto ergodično se odmislimo, ne, pač nekje negotova, ne, ker kenezijanci rad omenjajo zelo na velika, ampak ker se je tudi Marksu, se mi zdi, bi mu bilo čisto jasno, ne. Kjer imate pa čisto enostavno matematičen problem, da današnja vrednost kapitala bi ne bila vrednost bodočih donosov, ki jih ne vemo, in bodočih profitnih stopen, ki jih ne poznamo. Kar pomeni, da imate eno enačbo, pa tri neznanke. Kar pomeni čisto matematično, če ne grete na nek Hail Mary v smislu, verjamem, da bojo take v resne mere, ali pa verjamem, da bom profitabilen, ne, zato tudi Keynes govori o tem, da pač, da je vera v sistem zelo pomembna na nek način, ne? da če vsi verjamemo, da bomo profitabilni, glede ga zlom, ker smo profitabilni, nekaj časa vsaj, no, ampak kakorkoli. No, in v glavno pač, ker so se potem te zadeve, te debate pač razplantirane na razne načine, eden od prvih govorov, ki je tudi ime, ne, Cambridge kontroverza, tega, ker v bistvu je šlo dejansko za debato med Cambridgeom v originalnem, v Veliki Britaniji in seveda Cambridgeom MIT v ZDA, ne? Kjer ste imel dojena neoklasika, ne? V bistvu Samuelsona pa Solova, ki sta hotla ta mehanističen pristop lepo uporabiti. Ne? V bistvu sta hotla dve muhe na jednah. Ne? Hotla sta pokazati, da ja, kapital je pomemben, ker se bi strinjali vsi. Ne? Ne? Mislim, kapital kot means of production, ne, ok, cool, seveda, nam omogoča lažje življenje in tako, ne. Ampak, seveda, da pa zamešaš to zadevo, tako, da obstaja tako družbena relacija, to je pa že druga zadeva, no. In tukaj so se pomenili, v bistvu, prvi odgovori na to kritiko od Srafe so bili v bistvu nekako v smislu fake odgovorov, ne. Čistko, da vam povem, kakšne primere sta si Samuelson pa Solo zmislila, recimo, da je ves kapital kot mehano igračke, da ga lahko takoj razstaviš, pa takoj, ko dobiš nov načrt, da nov sestaviš, ne. Ker je malo neumno, ne. Druga, še bolj, da je bila pa prav Samuelsonova, ki se mi posebno zelo dopada, je pa, da je kapital označil kot jelly. Dejanski imel spremenljivko v modelu J, jelly kot žele bi ne predstavljalo, pač da gre v bistvu, ne, za neko homogeno zadevo in je hotel pokazati vse rezultate odprej. Ampak matematično je bila zadeva čist ista kot prej, spravo ni naredil nobene inovacije na Bram Clarku, sam probuje nekak, na, problem reši s tem, da ga odmisliš, ne. Ker seveda je zelo lep način, če druga stran tega ne opazne. Ampak ja, ta druga stran to je opazila. In če odmislimo nekatere tehnične zadeve, zdaj za tega, ker ljubim, ne vem, kako se niti s časom, ampak dobro, enač bo zihar, ne bom dejal, ampak kakorkoli. Srafa je v bistvu ena od zadev, ki jih je pokazal, je to, ne. Tiskarji so se najbolj banili v klasiki, da bi dejansko bilo pokazano, ne. Da če imaš ti nek način, kako proizvediti en traktor, recimo, ne. Ali pa recimo, da imaš pač način, kako proizvediti en traktor, da je lahko eden od teh načinov najboljša izbira, najbolj profitabilna izbira, recimo samo na enem intervalu plač. Ne? Da ne more ta zadeva, recimo, če se spremeni profitna stopna, mora biti tisti traktor,
tako nekako, oziroma tista zadeva mora biti vedno isto vredna in ne sme biti odvisna od profitnih podplačnih stopen. Se pravi, ne sme biti odvisna od razdelitve. Ne smeš imeti ti, po domač povedan, neko vrsto orodja, ki bi bila enkrat profitabilna in potem spet pri neki drugi profitni stopni najbolj profitabilna. Ne? Ampak to je bilo pa točno tist, kar je Srafa pokazal. Da, v bistvu to ne velja, ne? Da imaš lahko neko tehniko. Recimo, če imaš na izbiro dve tehnike, management ve, da obstajajo dve tehniki, in reče, ok, plače so take pa take, na tem intervalu se mi najbolj splača prva tehnika. Potem se zgodi nekaj drugega, da na intervalu plač, ne vem, od 1500 do 2000 evrov, se mi splača, ne vem, tista tehnika B, recimo, ne? Ampak ker se pa pol naredi, in to se ne bi smel znotraj neoklasičnih modelov, da neka tista prva tehnika pri plačah na 2000 evrov pa spet postane najbolj profitabilna. Posledica, zdaj pa da biti kar bolj zanimiv kot ta tehničen aspekt, je pa kaj so posledice tega? Posledice tega so, da je ena tehnika, ki jo boš uporabil kot racionalen kapitalist, ima dve tvoje različnih vrednosti. Se pravi, diktum Gertrud Stein, a spade is a spade is a spade, šafla je šafla je šafla, ne velja več. Zato, ker ni več isto vredna pri različnih profitnih stopnjah. Se pravi, vrednost kapitala napram, ne vem, njeni pač uporabni vrednosti v bistvu, ne, pravi, neko orodje, ki ima neko uporabno vrednost, ima vendarle drugačno monetarno vrednost, če se spremeni distribucija. Kar pa je malo problematično, ne? Vsaj za eno stran te debate. Posledice so pa recimo so pa dokaj zanimive te zadeve. Ne? Kaj ti? Ena od tega je, ne, da tista inverzna relacija, ki smo jo prej omenjali, več kapitala, nižja profitna stopna, več dela, nižja plača. To ne velja več. Da se ti lahko zgodi, da ko se je tehnika zamenjala, več kapitala, več strojev, več bom dela, oziroma višja plača stopna, več bom delavce zaposloval. Zdaj pa, če malo pomislimo o tej zadevi, to je čist, tudi empirično, by the way, to velike tvela. Ampak čist na logičnem nivoju ti to v bistvu povedal vse tiste denarije, ki se jih sliš govoriti o tem, da moraš imeti, ne vem, fleksibilno delovno silo, to se tako zadeve, pa da ne smeš imeti minimalne plače, ne? Ja, v določenih, recimo, produkcijskih, se pravi, če imaš določene načine produciranja določenega blaga, je morbi to res, ampak ne sme pa, postane pa to takoj v bistvu neresnica, če bo generalizirati v vseh situacijah. Ja, kdaj je to res? Kdaj bo seveda nižja plačna stopna pomenila dejansko več zaposlenih ljudi? Ne pa vedno. In seveda tukaj vidite pol takoj posledice, ki so seveda ne ljube in enem političnem polu in neoklasikom nasplošno. Ne? Zdaj, ker v bistvu in tudi pokvar še naprej, tisti, ki ste vsaj malo ekonomije imeli, pa ki poznate supply, pa demand, ne, vpraševanje, ponudba, pa te zadeve, nekaj prije tak križ, kaj je tudi zanimivo, ne, če tam, ampak kakorkoli, v bistvu tisti križ zgine, ampak ti pride ena zadeva, ki niti ni več funkcijska relacija, ker težko karkoli rečemo, če ne poznamo čisto specifičnih načinov proizvajanja tistih gospodarstva, ne. Spravo, to je zihre, to je ena zadeva, ki je nastala, in to je bilo v bistvu dokaj pomembno, ne. In tukaj potem tudi vidite, kje je visoka teorija, v bistvu potem pridete včasih na dno, ne. In kje se potem tudi tako vprašate, če niso nekateri, ki so v tej debati bili, to že se bodo prej vedeli. Tukaj je potem tudi vpliv ideologije, ne znamo, sta pa karkoli že, no. Ampak okej, okay, zdaj, kar se same potem narave kapitala, zdaj, kar se kapitala tiče v ekonomski teoriji, čeprav je bil na nek način zdaj omenjen kot neki, skoraj kot nek sintetizator, ki bi ne pomagal ekonomiji pri razvoju, je problem, da če se ti čist praktično lotevaš razumevanja, mogoče z malo mehanskega vidika, razumevanja gospodarstva, je bil zaradi teh zadev mora biti malo problematično, ga sploh jemati. Recimo, zato je Keynes, ki je govoril, ni v bistvu govoril o kapitalu, ampak je govoril v bistvu o delu, ki se nahaja, ki je obdarjen, če hočete, z nekim tehnološkim znanjem. Ne. Se pravi,
delo bo vedno uporabljalo neko sredstvo, neka sredstva, ki bojo pač olajšalo to delo, ne? Ampak govoriti o kapitalu kot takem kot produkcijskem sredstvu je pa morbid in to je bilo tisto, kar seveda se imel v neoklasičnih modelih načeloma, ne? Ker so se fokusirali izključno na to vlogo kapitalskih dobrin kot produkcijskega sredstva, kar je seveda res, ne? Vse te zadeve računalniki ti pomagajo v produkcijskem procesu, ne? Ampak če ti čisto pozabiš na tiste drug, na tisto drugo stvar, ki bi mogla ekonomista skoraj bolj zanimati, ker gre za odnose med ljudmi, ne? Ne pa za odnose med stvarmi in ljudmi. Ker čisto tako, ne? Če gledamo, kako optimizirati kot družba našo produkcijo, je najbolj što ni najbolj, da počnemo ekonomisti, ampak je najbolj, da počnejo fiziki, ne? Da najdemo najboljše proizvodne metode. Ne? Medtem, ko pač ekonomisti se načeloma, neoklasiki se načeloma vidijo kot neke vrste matematiki, ki bi naj skrbeli za optimalno alokacijo resursov v nekem gospodarstvu. Ne? Ampak ja, vlada ta osnovna dekotomija v bistvu ostaja tudi še danes, čeprav so neoklasiki načeloma opustili ideje o agregiranju, vsaj v njihovih najbolj visoko letečih modelih pač, ampak isto ti pa ostane logika, recimo, kaj bi moderno neoklasik, recimo, za obrazložitev razdelitve, pa za obrazložitev problema 99 pa 1 odstotka, bi enostavno rekel genetika, recimo, ne. Pač, nekateri so pametni, nekateri so butast, to je to, ne. Zaslužiš si, kakor si pač sposoben, ne. Najbolj še igra bogatstvo, ki si ga imel prej kakšno vlogo, ne, oziroma še celo to sem slišal, recimo, da pač, če se ne družiš s pravimi ljudmi, si si tudi pač sam kriv, ne, pač zdaj, ker ne dobiš te pravih idej, ne vem, če se družiš z matematiki, boš pač uporaben za Goldman Sachs, če se ne, si pač, če si tukaj, si sam kriv, ne, skratka, ne, in potem nimaš kaj zajamrati, če bo tvoja plača temu primerno nižja, ne. Sprav vedno in še kar je ista logika, čeprav se ne agregira več kapitala, ker so le mogli priznati, da to logično ni konsistentno, pa vseeno lahko govorimo v bistvu še kar v isti logiki, ne, da se kar, še kar se išče neke naravne faktorje, ki bi ne obrazložili distribucijo bogatstva, pomoči v družbi, ne, če hoče. Zdaj ne vem, se tako malo da sem šel. No, ampak kot ja, pa kot kar se teh modelov osnovnih tiče, ki smo jih omenjali, ne, pa ker sem rekel, da so pač logično malo nekonsistentni, ne, res se ne uporabljajo več v, če hoče, čisto teoretične namene, se pa v empirične uporabljajo, v Piketiju najdete, recimo. Ne. V Piketiju v bistvu najdete Cobb-Douglasovo osnovno funkcijo, to je pač, ne vem, y je, ne vem, se pravi, obrazložiš v bistvu rast BDP-ja z kapitalom, delom, pa z, recimo, ne vem, s tehnološkim napredkom. Ker tehnološki napredek je spet en BS, ne? Zato, ker ti ne moreš tehnološki napredek kot spremenljivko imeti, ne? Kaj pač, sploh te pa ne na agregatnem nivoju, kaj je tehnološki, to je kvalitativna zadeva, inherentno, pač to, da imaš v modelu, je spet ena od takšnih bedarij, ne? Kjer probaš kvantificirati nekaj, kar se ne da kvantificirati, ne? Ampak ok, ampak tukaj vidite pa recimo, da metodološko recimo so te modeli še kar preživeli in so relativno empirično uspešni, zato ker ocenjujejo resnice eno zadevo, ki, mislim, ocenjujejo zadevo, ocenjujejo rast BDP-ja, ki je lahko sicer čisto neteoretična, ampak če boš ti empirično te modele testiral, boš dobil ful dobre rezultate, v bistvu gre za statistični trik, če hoče reči. Ampak na ta način so še kar preživeli, ker je pa najbolj moteče, pa vidi, da so te modeli zelo preživeli predvsem v učenju ekonomije še kar. Ne? Kjer se načinoma vedno reče, ja, pač ne moramo priti do konca znanosti, začnemo pač po nekih osnovnih modelih. Ne? Ker je seveda to spet nekaj dosti smešenega, ker ok, če mislimo zdaj pač pri osnovnih, v nekih osnovnih modelih, začetka, pač rečeš, ok, pač nek diplomski študent, ne boš mu kar vrgal, ne vem, NDSG model, kakaj Banka Slovenija uporablja, v redu, ne? Samo po tej logiki bi lahko seveda uporabljali tudi, ne vem, bi se lahko omenjal Marksa, tudi mislim tudi kakšne Avstrice, lahko bi se uporabljali, omenjali tudi klasična politična ekonomija, ne, so vse te zadeve obstajajo, pa so čisti izven šolskega sistema, ne, v bistvu. Tako da imate pač
ta problem, ki je dosti potečen, ker če potem gledate diplomante teh fakultet, potem vsi povrst ste pravi, da ne vem, pač, da če so plače rigidne, to brezposobnost prenaša. Če so plače visoke, to brezposobnost prenaša. Ni res, saj ne generalno. Ne. Tako da ja, to je recimo en problem, empiričen problem bi bilo morbiti treba za nas, pa ga ne bomo, ampak kakorkoli. Pa še mora biti, ker se pa, koliko od kapitala, ne, seveda agregira se ga pa vedno lahko v vrednostnih enotah. Ne. V denarju pač pa lahko izraziš karkol, ne, mislim karkol, pač vsaj znotraj kapitalističnega sistema, vse, ker je znotraj tega sistema seveda malo lahko neko denarno vrednost. Ne. Kjer imate pa dosti zanimivo Gracianijovo teorijo, denarja, kjer po bistvu naredi veliko razliko med agenti, pač agenti so zadeve, ki jih uporabljamo v ekonomski teoriji, zato da smo neutralni, se pravi, da ne uporabljaš kapitalisti, ampak kako drugo bereš, imaš agente. Ampak ja, se pravi, kjer imate več različnih skupin agentov, kjer ima ena dostop do monetarnega kapitala, druga pa pač ne. Ne. Tista, ki ga ima, ima načeloma v modernem bančnem sistemu praktično neomejen dostop, vsaj dokler ni krize, imaš v bistvu, pa še tist, ne, recimo, če si nek Apple, pa če hočeš zdaj nekaj financirati, pač ni problema, ne, kamo boš financiral tisto zadevo. Spravo, v bistvu bi rekel, da dejansko razmišljati o kapitalu, kakorkoli sploh izven, ok, lahko razmišljaš o kapitalu, kot razmeri moči, pa na vsak, ampak čisto tisti striktni, v ekonomski teoriji kapital in denar eno brez drugega sploh ne obstaja, v bistvu. Ne. Kjer imate pa potem seveda dosti pomembne zadeve, prej je bilo omenjen tudi recimo ne, denar kot hold, ne, denar kot ne, zaklad. Ne. Kjer pa igra to, recimo, to zelo pomembno vlogo. Ne. Denar kot zaklad, v bistvu denar, ki ga izven cirkulacije daš, poskrbi v bistvu, da denar obdrži vrednost. Na kak način? Ne? S tem, kaj ne pride nazaj v cirkulacijo. Plus s tem, da že v osnovi ne začneš cirkulacije, denar ima na vrednost predvsem napram delu. Ne? Napram delu v smislu, da dokler imaš neko veliko armado brezposobnih, ne? Kjer tukaj ključno vlogo recimo je gledati v tretji svet, ne? V tem pa naj v svoji knjigi Value of Money dosti lepo napiše, ne, je vrednost denarja zelo vezana na brezposobnost pa na potencijalno brezposobnost. Ne. Sprav, na eni strani revščina daje vrednost bogatstva, ne, če hoče. Na noben način se mi pa ne zdi, da pač čist metodološkega vidika jasno je, da agregirati kapital ne moramo drugače kot prej. Oziroma, vprašanje je koliko sploh smiselno, ampak se mi pa zdi, da brez denarja tudi nekako vsaj kapitalizmu ne moramo razumeti kapitala, kjer pa, če govorimo o kapitalu, da mislim means of production, v neoklasičnem smislu, ampak dejansko v smislu, ki je sploh, ne vem, smisel za kapitalizmu. Tako to je to. Ker se teh debat tiče, v glavnem so bile dosti pomembne za ekonomsko teorijo, so deloma pozabljene, ker moderni modeli tega ne agregirajo več, ampak vidite pa, da je logika je pa še kar ista, ne? Da ta naravni sistem probaš uvesti oziroma da v bistvu pozabšno družbena razmerja na splošno. Ne? To bi ne bil ključen, ker se na ta način se tudi objektiv, ne? Če pozabšno to zadevo, če paš pa govorim iz stališča neoklasika se. Ok, to bi bilo. To ste zdaj, bili smo presenetljivo točni, ne, tudi nekaj govorcev danes, tako da imamo vse en čas za še par vprašanj, komentarjev in podobnega. Tako da je zdaj odprl prostor še za to. Je to kako je zaprlo? Malo je težko biti hudič, pa je vokat za nek klasik, ne bi pa razvijal. To, da jake znanje seveda ni mogoče kvantificirati, definitivno ne na ta način, da lopata je lopata in traktor je traktor in tako naprej, ampak če se recimo gleda znanje čisto iz tega stališča scarcity in abundance,
tudi kakšnih faktov, ki imajo povpraševanja. In v primeru, da je tehničnega znanja na koncept povpraševanja, po njem potem to zvišuje vrednost dela na kapitalu, potem pa če se trga na temelj kapitala. A je to recimo kakšen domet iskanja te korelacije med znanjem in kapitalom? Ja, meni je že dosti smešno, kako prišlo tukaj akumulacije kapitala v fizičnem smislu. Ne. Zdaj, to je problem vseh teh modelov, ki je pa John Robinson tudi omenil. Pač, itak, kad ti, kad boš ti novo mašino ja dal, ne, je neprimerljiva stvar. Znanje se izraža na vse možne načine, ne, se izraža in v naši fizični tehnologiji, in pol tista na supplier, ne, če hočeš, in ne vem, teorijo human capital, ne, v smislu, pa če akumuliraš znanje, boš na nek način to tudi povrnjeno. Ampak težko bi rekel, glej, imaš v nekih zgodovinskih kontingencij nekaj delovnih, kot pač odvisno, ne, recimo čisto praktično gledam, ne, če sem slučajno zdaj, pač bil pred 15 leti, ne vem, uspešen programer, pa bi se slučajno pač v eni pravom startupu bil, ne, še pa si glede tega, kar prosperiral, ne. Ampak razumeti ekonomski proces, kar se mene tiče, ne vem, če si ti za tisto zadevo si rabo računalnik, za tisto zadevo si rabo stol, pa kako, ne, in ti pol iti na nek nivo, pa probati pač narediti nekje prerez, ok, se pravi, kol bi pa jaz programiral, če ne bi imel računalnika, tukaj moj doprinos k temu procesu, veš ni, ne, ta zadeva je dejansko, tukaj pa ne glede na to, kaj se je pri okolizmu govoril, ne, ga lahko sam tudi celotno drugi proces razumeš, ne pa, ne vem, ga parceliram. Ja, jaz bi, ja, v bistvu z Urbanom bolj komentar kot vprašanje, ampak mislim, ja, tako lepo je to slišati, da je taka situacija, ki je tako res simptomatična, nekaj da je tako neumno, kot sem se pričakoval od neoklasike približnje, v smislu, da ta spojitev med, poskus spojitve med produkcijskimi sredstvi pa kapitalom, ne, zdaj, mislim, jaz bi se tako rekel, da se še vedno govoril je eno in drugo, da so drugega razmerja in je fizično, ampak po moje, da, zdaj, ok, nite bilo v tem, kar sem jaz izpeljeval, tako je, recimo neke podobne konsekvence tistega, kar je Saša povedal, sledijo. Mislim, da je celo bolj pravilno reči, da pač, mislim, da se treba res zavedati, da kapital in produkcija sredstva res niso isto, oziroma bolj v smislu, pač nekaj podobnega po mojem, da velja, kot je Marksa rekel, da zlato ni po naravi denara, ampak je denar po naravi zlato isto velja tukaj. Pač niso produkcija sredstva po naravi kapitala, ampak kapital so po naravi produkcija sredstva. Skratka, pomembna je ta točka koncentracije moči, ki jo pa seveda lahko dosežeš na način, da imaš ti neke stroje, ki jih moramo veliko uporabljati. Ne. Ampak je to je res sekundarno, tako da po moje, mislim, rekel bi, da je, če so zdaj priznali neoklasiki, da je da za agregacijo rabiš denar, to mislim, da lahko potem marksiste ne zmaga. Ne, mislim, pač res je, se razumemo vsi, zakaj so pač probali to pokazati, ker to je tist, ne, ker kdo bi pa bil proti temu, ne, da se akumulira več orodij, pa ne vem, več računalnikov, pa več stolov, pa več hiš, pa vseh teh zadev, ne, to je super, ne. Ampak, ja, ne. Mislim, ni pravzaprav Solovej sam nekako priznal poraz v tej debati vse? Ne, vse so ga priznali. Sam pol kasnej se je v bistvu naredil, a ne, se pravi najbolj uspešen način, da se v tej zadevi nič ne veje, pač, da se je sploh nauči, ne. A druga zadeva je pa tudi, da so pa pol takoj potisne, so pa že nekako rekli, ok, se s tem je logično prav, samo empirično pa modele še kar štimajo, ne. Ker je malo tako, ne, ok, sprav, če empirično teorija štima, je lahko logično kar, pol, mislim, pol sploh ne rabiš teorije, ne. Ker seveda so zadeve zdaj, štimale so statistično relativno kot tako redu, ampak, ne, To je čist zaradi tega, ker so v bistvu temu leli čist tisti, kakor definicija BDP-ja moče početi. Ki je pa definicija, ki je teoretično. Definicija BDP-ja je kaj? BDP imaš, recimo lahko sešteješ dohodke kapitalistov, dohodke delavcev, dohodke države, bla, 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 in to sešteješ, se to ful malo premika iz leta v leta. In seveda boš tist podatki iz prejšnjega leta statistično zelo veliko razložil podatkov v naslednjem letu, dokler ni kakve krize. Ker, by the way, tudi zaradi tega tudi vsi modeli, ki napovedujejo te zadeve, so dosti slabi v napovedovanju kriz, ne zaradi tega, ker pač, če je imelo prejšnjo leto 3% rast, bo tvoja predikcija, da boš imel letos plus 3% rast plus minus, ne,
ker bo cool 9 od 10 let, ampak ti bi rad imel predikcijo, ki so 10 let, ker ne bo, ne, tako da je še uporabnost in aspekt. Ker... Ja. To je mogoče malo zanimljeno, če je nekaj, kar si ti rekel, in sicer, da pač, kako že, da keynesijske alternative na nek način pa rezultirajo, pa nič zgodovinsko, da bi rezultiral na logično. Kako malo zanimljiš kaj za to? Ja, to se bi tudi jaz mislim. Zgodovinsko na logično, ne pa se bi. Zgodovina pa rezultira na logiki, logika na kar se tira, na zgodovini eno, pa mislim, nekje pa ničem, mislim, ne vem. Ne, eno pa ne v klasiki, eno. Rekel, da sem odmah, ne, pač jaz sem tako tako tisto, ko sem prebiral pač te poznavne teorije v ekonomiji oziroma do neko osnovno literaturo. Čak sem, kje kaj? Kje zgodovinsko pa rezultira na logično, ja. Na trenutku, ko posega v... Ja, ampak gledam, za kjero ekonomijo to velja? Ne, govorim na splošno, ko v trenutku, ko hočeš pač, ne, z povečanjem količine denarja, tako naprej. Aha, to je. Čez krizni management.